Danes je za Slovenijo pravzaprav velik dan, nekaj posebnega je in sicer zaradi tega, ker bomo razpravljali o temah, kateri sta namenjeni dve knjigi, ki ste jih dobili pri samem vhodu in sicer Evropa, družba solidarnosti in odgovornosti ter poslanstvo krščanskega poslovneža. Posebnost pa je zaradi tega, ker sta avtorici obeh teh dveh publikacij pravzaprav cerkveni ustanovi. In sicer Papeška komisija za pravičnost in mir ter komisija škofovskih konferenc v Evropski uniji. V Sloveniji se ne zgodi pogosto, da bi tukaj v državnem svetu razpravljali o neki pobudi, ki jo dajeta dve cerkveni organizaciji. In na drugi strani tudi ni običajno, da dve cerkveni organizaciji dajeta pobudo, ki spada pravzaprav na področje družbenega življenja in še posebej na področje gospodarskega življenja. Obe dve instituciji poznamo bolj kot tisti kritični spremljevalki dogajanj v družbi, ki želita neke anomalije nekoliko popravljati, sedaj pa se naenkrat pojavljata kot pobudnici nekega novega pogleda na področju družbe. Torej, na nek način res se nekaj v naši družbi dogaja. Gre za spremembe v naši družbi. Do današnjega simpozija je prišlo na pobudo našega Združenja krščanskih poslovnežev Slovenije, ki pa je del civilne družbe, torej mi nismo cerkvena organizacija. In prav državni svet je kraj, kjer naj bi se srečevala politika in pa civilna družba, da tukaj izmenjata poglede in poskušate najti smer ter rešitve za izboljšave v družbi, v naši slovenski družbi. Zato zahvala gostiteljem, državnemu svetu in njenemu predsedniku gospodu Mitji Bervarju za gostoljubje in to v imenu vseh štirih organizatorjev današnjega srečanja. Združenje krščanskih poslovnežev Slovenije je član mednarodnega združenja krščanskih poslovnežev, ki ga krajše imenujemo Uniapak. In to že vse od naše ustanovitve leta 1991. Tukaj med nami so nekateri posamezniki, ki so si takoj takrat po osamosvojitvi prizadevali, da smo se lahko vključili tudi v to mednarodno združenje. Takšno srečanje, kot je današnje, načrtujemo, da pripravimo, torej kot člani združenja Unija Pak Evropa, v več državah, ki mejijo, torej ki so v več srednje evropski državah, poljski, slovaški, mađarski in pobudo za to dejanje, za te prireditve so pravzaprav dali naši kolegi iz Unija Pak Evropa, ki so poznali vrednost teh dveh dokumentov, ki ste jih napisali prej omenjene organizacije. Njihova zamisel je, da pričnemo z razpravo o tem drugačnem pogledu na Evropo prihodnosti, o možnih drugačnih poteh, ki naj bi šli, torej pot, kjer ni na področju gospodarstva zgolj visoko tržno gospodarstvo, visoko konkurenčno tržno gospodarstvo, kjer je dodana vrednost kot tisti bistveni element, ampak na poti družbe, kjer bomo v glavnem delali za skupno dobro. Menimo, da je naša dolžnost kot poslovneži, da sodelujemo pri uresničitvi takšne Evrope prihodnosti. Vemo, da smo si za Lizbonsko pogodbo postavili pravzaprav zelo visoke cilje in da 10 let po podpisu Lizbonske pogodbe ugotavljamo, da naša konkurenčnost ni niti malo ne tako velika, da bi lahko učinkovito tekmovali za Združenimi državami Amerike in azijskimi tigri. Torej, poudarek poskušamo seveda zdaj dati drugje. Naše združenje se že vse od ustanovitve prizadeva za uveljavljanje vrednot v poslovnem življenju, ki ohranjajo človeško dostojanstvo za spoštovanje sočloveka in so usmirjene v skupno dobro. Nemalokrat smo bili zaradi tega predmet posmeha, ko so se nam smejali, kdo pa danes še gleda v poslu na vrednote, važno je, da si finančno uspešen. Ampak z pojavom vse splošne krize pri nas v naši družbi, seveda so se razmere spremenile in me sedaj sprašujejo, kaj imate pravzaprav za povedati, kaj je tisto, kar imate vi novo, kaj bi lahko bilo drugačno od tistega, kar pač poslušamo v medijih.
In ne boste verjeli, tudi naš predsednik vlade ves čas poudarja vrednote v naši družbi. Tako da, da smo pravzaprav pridobili še en glas, pa kljub temu mu nekateri pripovedujejo, čeprav smo v krizi, da naj raje zaviha rokave, da naj raje uredi našo ekonomijo, da bo pa potem govoril o vrednotah. Naše društvo z različnimi oblikami aktivnosti poskuša podpirati tiste posameznike, naše člane v naši družbi, ki imajo same svoje osebne etične vrednote, ki pa jih potem želijo uveljaviti tudi v svojem poslovnem svetu. Da bi jih podprli, smo že leta 2008 pripravili knjigo z področja družbene odgovornosti in v letu 2008 smo prav tukaj v Ljubljani z Unija Pact International pravzaprav lansirali Ljubljansko deklaracijo, ki je podprla izdajo te knjige, ki govori o tem, kako bi lahko merili, koliko smo uspešni pravzaprav v pri razvoju področja družbene odgovornosti v vsakem posameznem poslovnem subjektu. Naše združenje se povezuje tudi z drugimi akterji v naši civilni družbi, ki so ustvarjalni člani Slovenije, v Sloveniji. Današnji simpozij je tudi samo ena od 200 prireditev, ki potekajo v okviru socialnega tedna v koordinaciji Socialne akademije v ta teden tukaj v Sloveniji. Na koncu se želim zahvaliti še donatorju založbi Družina za materialno podporo ter časniku SI za medijsko podporo simpozijo. Smatram, da bi po tem mojem uvodnem razmišljanju lahko rekel, da je današnji simpozij Evropa prihodnosti med uspešnostjo in odgovornostjo tudi odprt. Hvala lepa. Prosim za besedo gospoda Mitja Bervarja, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije. Gospod Bervar, izvolite. Hvala lepa, gospa predsedujoča. Spoštovani udeleženci današnjega posveta, spoštovani gospod dr. Drago Rudel, predsednik Združenja krščanskih poslovnežev Slovenije, spoštovani vsi visoki gostje iz mednarodnega okolja, ki ste se nam danes pridružili, lep pozdrav, spoštovani poslanci državnega zbora, seveda predvsem gospa predsednica NSI, gospa Ljudmila Novak, spoštovani državni svetniki in pa seveda lep pozdrav tudi državnemu svetniku Milanu Lukiču, predstavniki medijev, gospe in gospodje. Zelo me veseli, da Državni svet Republike Slovenije je na nek način gostitelj današnje mednarodnega simpozija. Še posebej zato, ker prisotni, ugledni gostje in predavatelji obetate, da bomo tukaj, v drugem domu hrama slovenske demokracije, imeli priložnost slišati strokovne, poglobljene razprave. Te bi lahko bile dobro izhodišče in pri odločevalcem in pomoč odločevalcem pri nadaljnih razvojnih usmeritvah. Evropa, kakršno poznamo danes, namreč ni le geografski in politični pojem, temveč je v prvi vrsti entiteta vrednot. Evropska skupnost je zrasla na vrednotah, ki imajo temelje v krščanstvu, ki priznavajo človekove pravice, in države članice si na tej podlagi skupaj prizadevajo za mir in blaginjo. Ekonomska znanja so bistvena pri vodenju države in gospodarstva, od katerega je v največji meri odvisna blaginja ljudi in s tem kvaliteta življenja in njihovo zadovoljstvo. Že uvodoma naj poudarim, da Slovenija v tem kriznem času potrebuje odgovorne politike, poslovneže, podjetnike, menedžerje, ekonomiste, ki bi naš politični in gospodarski voz potegnili v pravo smer. Slovenija namreč še vedno preživlja politično in gospodarsko krizo ter predvsem tranzicijo vrednot. Neokapitalizem in neoliberalizem sta Evropo in svet pripeljala do splošne krize vrednot. Tudi pri nas se je po osamosvojitvi ukoreninila teza, da je dobiček najpomembnejši cilj gospodarske aktivnosti v državi. A kaj kmalu smo se soočili z nezaželjenimi posledicami.
Tako razmišljanje je v pomembnem delu gospodarstva prišlo v pohlep, na družbeni ravni pa je postopoma vodilo k zmanjševanju človekovih pravic in razkrajanja vrednot civilne družbe. Razkroj vrednot kot posledica slabih poslovnih odločitev je zamajala temelje politične stabilnosti, miru in blaginje številnih evropskih držav. Vendar ima kriza lahko tudi pozitivne strani in ponuja priložnost za globoko samorefleksijo. Tudi zato bosta po krizi tako Slovenija kot Evropa zagotovo nekoliko drugačni. Teme, povezane z etiko, uspešnostjo, odgovornostjo in solidarnostjo, so bile v okviru različnih posvetov v državnem svetu večkrat na dnevnem redu. Tako je bilo nedavno ob razpravi o problematiki davčnih oaz ugotovljeno, da so številni odlivi denarnih sredstev povezani z davčnimi goljufijami in izogibanjem plačevanja davkov. Pomembna sestavina, ki se nanaša na spostavljanje izgubljenega zaupanja, se veže na ta način korporativnega upravljanja v prihodnje, torej na vprašanja povezana z vodenjem in nadziranjem poslovanja podjetij. Na tem segmentu so bile v Sloveniji storjene napake. Veliko težav, ki smo jim priča v zadnjem času, izvira namreč iz nekorporativnega upravljanja v preteklih letih, beri političnega kadrovanja in s tem povezanimi praksami, ki temelijo na tem, da so ljudje bistvo upravljanja, da je etika osnova dela in da je osnovna integriteta tista, ki je vsebinsko odločilna. V Sloveniji pri tem pred veliko nalogo stoji tudi država, ki mora sprejeti takšno zakonodajo, ki bo omogočala pogoje za gospodarsko rast, predvsem malih in srednjih podjetij. Še vedno pa se na žalost soočamo z težavami, ki jim pravimo pretirana birokracija. Zlomom tega obdobja pa je morda vendarle nastopila priložnost za ljudi, ki bi v politiki in ekonomiji znali odgovorno sprejemati odločitve in pri tem imeti pred očmi vse druge deležnike ter pravilno razumeti svojo lastno vlogo, ter razumeti, kaj predstavlja cilj in kaj sredstvo. Gospodarstveniki morajo imeti predvsem postavljene jasne cilje, osebne ali poslovne, a do njih je treba priti na etično sprejemljiv način ob upoštevanju pozitivnih človekovih vrednot, lastne integritete, odgovornosti, spoštovanja sočloveka in tako naprej. Pri politikih pa bi se bolj moralo okrepiti zavedanje, da smo, da so v službi državljank in državljanov. Ukrepi za spodbujanje gospodarske rasti, ki se jim poslužuje države v času krize, se zato ne smejo omejiti zgolj na zagon industrije, ki bo zagotavljala delovna mesta, ampak je v trenutni situaciji treba videti tudi priložnost za spremembo samega koncepta nadaljnjega gospodarskega razvoja. Kot razvojna alternativa se kaže trajnostni razvojni koncept, ki je usmerjen v odnosu razmerij v podjetji in okolici, k trajnostnemu stabilnemu razvoju podjetij in ljudi, k varovanju okolja. Trajnostni razvoj izhaja nekako iz ekonomskih, družbeno-socialnih in okoljskih dimenzij. Vendar tem pa se v zadnjem času pridružuje še kulturna dimenzija. V globaliziranem svetu postaja kultura, ekonomska kategorija, kulturna raznolikost in medkulturni dialog pa svojevrstna dodana vrednost. Vse to ustvarja možnosti za nova trajnostna delovna mesta. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, etika je vgrajena v same temelje evropske integracije. Uspešnosti in odgovornosti ne moremo medsebojno deliti in jo obravnavati ločeno, saj brez odgovornosti ne more biti uspeha ne na osebnih, ne na družbeni ravni.
Kriza, ki je v zadnjih letih prizadela svet, je ob vseh globalnih posledicah prinesla tudi nekaj pozitivnega. Okrepila je zavedanje, da je osnovni gradnik družbe, na katerem stoji vse, še vedno posameznik. Od kvalitete njegovega življenja in njegovega zadovoljstva sta odvisni tudi zdravja in kondicija širše družbene skupnosti. Torej, spoštovani, vsem skupaj želim res prijetno strokovno druženje in se vam zahvaljujem za vašo pozornost. Dobar dan. Ich bin froh im Namen von Herrn Dr. Burkhard Leffers, Präsident von... Zahvaljujem se, oprostite, ne znam slovensko, tudi nemško govorim bolj slabo. V 40-letni skupnosti sodelujemo, trudimo se zgraditi novo Evropo, ustvariti različne institucije, različne reprezentante. Für uns alle hier in Slowenien. Daraufhin unsere slowenische Freunde diese Veranstaltung organisierten und die Führungskräfte pri organizaciji tega dogodka in jim pomagamo izpeljati ta dogodek. Vodstveni delavci so nekako poklicani tako, da upoštevajo vsa načela v dobrobit in si prizadevajo za skupno dobro. Sem madžarski podjetnik, nemških korenin, vendar pa seveda jeziko ne obvladam avtomatsko. Sem, da mi ljudje, da smo lahko pravi bratje in da je nekako naša vera in naše globoko prepričanje, da se vsak dan prizadevamo za dobrobit in boljše življenje naših bratov. Unija PAK in članska združenja Unija PAK so organizirale podobna srečanja, kot recimo v Franciji, Nemčiji, Španiji, Južni Ameriki, Afriki, na Slovaškem, Poljskem in na Mačarskem in danes tukaj v Ljubljani, v Sloveniji. Želim si, da bi ta dogodek danes nekako prižgal ogenj v naših srcih, ki nam bo dal moč, da verujemo v naša načela in da bomo našli tudi praktične rešitve in jih prenesli v praktično življenje. Naučil sem se tako, da mora imeti dobra prezentacija tri elemente. Mora biti kratka, ne traja predolgo, in ima seveda dober konec. Danke sehr, Herr Kalbi. Hvala lepa, gospod Kalbi. Naprej prosim dr. Mihaela Lange izvolite naprej. Prosim za vašo besedo. Sehr geehrter Herr Bavar. Spoštovani gospod Brvar, spoštovana gospa Dött, spoštovana gospa Novak, spoštovani dr. Rudel, spoštovani kolegi v duhu Unija PAK-a, spoštovane gospe in gospodje. Zelo me veseli, da vas lahko v imenu Fundacije Konrad Adenauer Stiftung prav prisrčno pozdravim v teh reprezentativnih prostorih Slovenskega državnega sveta in sicer na našem dogodku, ki nosi naslov Evropa prihodnosti med uspešnostjo in odgovornostjo. Kot vodja izpostave Fundacije Konrad Adenauer v Zagrebu se nekako lahko pogosto, sem lahko sicer pogosto v Ljubljani in zato se zelo veselim, da sem danes po službeni poti spet ponovno tukaj v Sloveniji, v Ljubljani. Torej, zahvaljujem se pri vas, gospod dr. Rudel in pri vašem združenju krščanskih poslovnežev Slovenije, ki ste prijatelji Unija PAK Evropa, s pomočjo njihove podpore bomo namreč izpeljali današnji dogodek. Dovolite mi,
da vsem tistim, ki še niste slišali ničesar o fundaciji Konrad Adenauer Stiftung, da vam smem povedati, da je to nemško, politično, izobraževalna fundacija, ki se zelo močno nagiba in nekako osnuje, deluje na osnovi krščanskih in katoliških vrednot Konrada Adenauera in tudi aktualna zvezdna kanclerka gospa Angela Merkel nas podpira, na splošno pa izvajamo najrazličnejše izobraževalne, politične dogodke in še posebej na teh dogodkih podpiramo in nekako intenziviramo krščanske vrednote. Našim članom dajemo na voljo najrazličnejša davkoplačevalska sredstva za organiziranje in pripravo takšnih dogodkov, kot je današnji tukaj. Spoštovane gospe in gospodje, krščansko-demokratske stranke že desetletja močno sooblikujejo ne samo politiko številnih evropskih držav, temveč zlasti vplivajo na proces evropskega združevanja in sicer že od vsega začetka. Odločilno so vplivale na ta proces. Za fundacijo Konrad Adenauer Stiftung, ki deluje od leta 1964 in sicer v imenu nekdanjega zveznega kanclerja Konrada Adenauerja, torej ta naša fundacija je že od vsega začetka, pa tudi vse do danes, nekako deluje v podpori združevanja krščanskih, katoliških vrednot in se zato tudi zavzema in je to njena zaveza. Zato mi je veliko čast in veselje, da lahko v današnji našem krogu danes pozdravimo tudi vnuka Konrada Adenauera, gospoda Verhana. Sicer pa se fundacija Konrad Adenauer ne zauzema samo za spodbujanje pravičnosti, torej miru in pravičnih načel ter modelov socialnega tržnega gospodarstva, temveč veliki meri pripomoga tudi k intenzivaciji političnega dialoga med civilno družbo, gospodarskimi subjekti in socialno-političnimi nosilci. Prav vrednote, na katere so vezane določene stranke, torej zlasti ljudske stranke na evropski ravni, so danes soočene z številnimi novimi izzivi. Zato je potrebno tem vsebinsko, programatično in strateško uspešno pomagati, da se bomo lahko s temi izzivi tudi uspešno spopadli. Tukaj so bistvenega pomena vrednote, tudi, da bomo lahko to ohranili v prihodnji Evropi, pa ne samo ohranili, tudi krepili. In zato želimo k temu pripomoči tudi z dogodkom, ki ga prirejamo danes. V okviru današnjega mednarodnega simpozija ne bomo predstavljali samo dve pomembni novi publikaciji, temveč se bomo posvetili zlasti temi vrednot in podjetništva. In upamo, da bo ta razprava vplivala tudi na močnejšo udejanjanje in etabliranje krščansko-demokratskih vrednot. Zato se še posebej veselimo, da lahko spoštovana gospa Marie-Louise Dött kot dolgoletna poslanka v nemškem parlamentu in tudi zadolžena za medparlamentarno sodelovanje s slovenskim parlamentom in seveda pravkar izbrana in izvoljena kot predsednica nemškega združenja katoliških delodajalcev, torej gospa, spoštovana gospa Dött, zelo smo veseli, da vas lahko pozdravimo na današnjem srečanju. Gospa Dött bo zagotovo povedala kar nekaj zanimivega k postavljenim vprašanjem, izzivom in veseli me, da bo prišlo do zanimive izmenjave izkušenj med obema našima državama.
Prepričan sem, da že z velikim pričakovanjem pričakujemo vaš referat in v tem smislu vam želim zanimive razprave, zanimiva predavanja in seveda izmenjavo mnenj o krščanskih vrednotah v evropski, na evropski ravni, pa zlasti v slovenski politiki. Najlepša hvala za vašo pozornost. S tem zaključujemo naš uvodni del. In začenjamo plenarno srečanje. Zato prosim gospod Dojt, da pride naprej. Spoštovani gospod dr. Rude, najlepša hvala za čudovito pripravo in hvala seveda tudi za povabilo, da vam lahko spregovorim v tem krogu. Veseli me, da je tukaj tudi gospa Novak. Sva že lahko poklepetali nekaj danes in seveda sva na isti valovni dolžini, če lahko tako rečem. Danes je poseben dan v Nemčiji, kajti danes praznujemo dan nemške enotnosti. Pred 25 leti je padel berlinski zid in ta zid ni padel samo v državi, padel je v nasploh, torej med dvema blokoma, ki sta razmišljala povsem različno. Zahodni blok je razmišljal seveda na osnovi in izhajajoč iz ljudi, iz državljanov in vzhodni blok od zgoraj na vzdol. Sledil je proces po tem padcu zidu, ki je nekako vplival tudi na oblikovanje Evrope, Evrope takšne, kot jo poznamo danes. In danes ste Slovenci kot člani te velike evropske družine, tudi člani Evropske unije. Vsekakor ste dobili veliko pomoč tudi strani Evropske unije, torej ne samo Slovenija, tudi ostale vzhodnoevropske države. Zato bi želela najprej spregovoriti o tem, da moramo skupaj sodelovati z tistimi ljudmi, ki so se vedno zavzemali za odgovornost, za mir in pravičnost, zlasti, da se nekako otresajo te vzhodnoevropske miselnosti. Vsekakor pa imate našo evropsko podporo. Vendar pa bi želela danes pregovoriti o povsem drugi temi, zlasti bi se želela dotakniti obeh publikacij, ki sta pred vami in podati nekaj razmišljanj o tem. In sicer se pravi dokument poslanstvo krščanskega poslovneža, ki ga je izdal papeški svet pravičnost in mir, je bil podprt z različnih strani različnih inštitucij. V Nemčiji smo o tem razpravljali v najrazličnejših delovnih telesih in nekako smo ga razumeli kot neko opogumljanje in tako je bilo tudi mišljenje. Tudi Evangelij in Gaudiju papeža Janeza Pavla je naletel na veliko odobravanje med podjetniki, pa vendarle je bilo tudi tukaj nekaj pomislekov. Nekaj prvih odsekov se mora biti zdi, da je v nasprotju z tem, kako razmišljajo podjetniki, kaj naj bi bilo podjetništvo. Pa vendarle poskusila bom nekako spostaviti povezavo in primerjavo med obema dokumentoma in da teh pomislekov vendarle ni toliko. Najprej želim ugotoviti, da je tudi papež Frančišek v Evangelium Compendium se nekako sklicuje na poslanstvo podjetništva. Tukaj je nemški prevod se zelo navezuje na angleški prevod, kjer govori business is an vocation and a noble vocation provided to those engaged season fails, challenged, and greater meaning in life. This will enable the truly to serve, prescribing the increase, and to make them more civil to all. Torej, nemško besedilo pa je prevedeno tako. Dejavnost nekega podjetništva je plemenito dejanje pod pogojem, da nekako poteka na osnovi širokega pomena življenje, da se o tem sprašuje in to mu omogoča, da si lahko prizadeva, da razširja dobrine tega sveta, da jih daje v skupno dobro in služi skupnemu dobru. Nekako se mi zdi,
zdi, da je pomembno, da ne govorimo samo o dejavnosti podjetnika, temveč o njegovem poslanstvu, poklicanosti, kajti tukaj je potem povezana ali v to vključena tudi ta duhovna vrednota. Torej, poslanstvo poslovneža je seveda človeška in krščanska dejavnost in lastnost in to lahko seveda dovolj cenimo samo v krščanskem svetu. Pomen besede poslanstvo ali poklicanost pa pomeni, da lahko seveda najdemo na področju gospodarstva tudi določeno vlogo in to vlogo kot podjetniki izpolnjujemo. To pomeni, da gospodarstvo, z gospodarstvom upravljamo v smislu prizadevanja za skupno dobro in dostojanstva. V Nemčiji imamo tudi v naši ustavi, v preambuli napisano dostojanstvo Bogu in prizadevanje za skupno dobro. In zato je to tako pomembno tudi pri dojemanju in razumevanju podjetništva. Na področju gospodarstva torej obstajajo podjetniki, ki gradijo svoje poslanstvo oziroma svojo dejavnost z upoštevanjem krščanskega duha. In če to spoznajo, potem spoznajo tudi edinstvenost svojega poslanstva. Potem v besedilu piše tudi glede poslanstva. Tržno gospodarstvo v veliki meri prispeva tudi k trajnosti razvoju neke družbe, če je seveda izvedeno v določenem redosledu in če si prizadeva za skupno dobro. Kjer so podjetniki uspešni, lahko spreminjajo in bistveno vplivajo na izboljšanje življenjskih pogojev prebivalcev. Kjer pa so neuspešni, lahko povzročijo veliko škode. Izredno pomembno je, da se zavedamo, da brez zavedanja tega poslanstva podjetništvo pripelje do skorumpiranosti, tehnične rešitve izgubijo človeško dostojanstvo in izpred oči se izgubi prizadevanje za skupno dobro. Mogoče lahko se pravi tudi Gaudi opisal o tem, besede so morebiti manj ostro zapisane. Tudi tukaj lahko na osnovi primerjave nemškega in angleškega besedila ugotovimo določene razlike in določene meje. Gre torej za zagotavljanje človeškega življenja in potrebno je reči izrecno in jasno povedati ne, gospodarstvo, ki izkorišča ljudi. In torej ta beseda ubijanje gospodarstva, torej pa ne gospodarstvo, ki je kot takšno, ampak gospodarstvo izključujoče gospodarstvo, v angleškem besedilu je namreč nekoliko jasne izrazeno such economical kills. Torej, cilj gospodarstva je oskrbovanje človeštva z tistimi stvarmi, ki so potrebni za dostojno življenje. Če se ta cilj ne doseže, potem gospodarstvo ni izpolnilo svoje naloge. Na vprašanje, zakaj lahko obstaja takšna situacija, tega se bomo lotili v nadaljevanju. Če so torej podjetniki oziroma poslanstvo podjetnikov lahko dosežejo neko prosperiteto, uspešnost v svojem udejanjanju, če se ravnajo po socialno-etičnih načelih, če delajo strpno in če se pustijo inspirirati z mislimi in v duhu evangelija. Potem se bodo tudi intenzivno zanimali za krščansko socialno tržno gospodarstvo. In sicer je to tudi prvo delo, ki ga je Vatikan oblikoval glede samega gospodarstva, se pravi, je treba na tej osnovi tudi delati naprej, tako kot je Gaudium et Spes ali 36 ali 1 in to je v bistvu prvič neka publikacija, ki se dejansko posveča zgolj podjetništvu in podjetniku kot takemu in to je izrednega pomena.
obe osnovni načeli socialnega nauka sta torej človeško dostojanstvo, torej tudi kot osebni, osebnostno načelo in torej skupno dobro. Torej, človek je kot oseba edinstven, enoznačen v svoje individualnosti, hkrati pa tudi socialno bitje, ki dela v neki skupnosti in za skupnost, katerega jedro je družina. In po osnovnih načelih krščanskega nauka je človeška, torej oseba, razlog in cilj vseh človeških inštitucij, torej Gaudium et Spes. Sicer pa v nadaljevanju lahko to pojmujemo kot temelj krščanske cerkve, da vsak človek, ne glede na starost, na življenjske pogoje, svoje sposobnosti, bi moral biti Bogu podoben, Bogu podobna oseba, dostojanstva Bogu. Torej, ne sme uporabljati samo tega sredstva, da doseže določene cilje. Torej, je nekdo, je nekaj, je nekdo in ne nekaj. To dostojanstvo postaja njegova vrednota, njegovega delovanja. Nikoli pa to ni rezultat neke storilnosti ali pa darilo nekoga, kar bi lahko prepoznali. Vsi ljudje so opremljeni z tem dostojanstvom Boga, kar lahko potem prilagodijo glede na svoje življenjske razmere. Kot papež Frančišek govori, torej kot piše v Evangelium Gaudium et Spes, govori o tem, o teh vrednotah kot o potrošniški dobrini. Se pravi, nekako smo vpeljali v naša življenja potrošniško gledanje. Skratka, lahko nekaj preprosto zavržemo. Gre za izključevanje in z izključevanjem se je v bistvu družba ponovno srečala z tistimi svojimi koreninami, z tistim začetkom, odkoder se je začela šele razvijati, kajti naenkrat se nahajamo zunaj. Tisti izključeni niso izkoriščeni, ampak so smeti, odpadki in proti takšnim takšnemu ravnanju potem oblikuje drugi vatikanski koncil, cerkveni zbor, tudi novo besedilo z novimi načeli. Torej, da so podjetniki zelo pomembni, to pomeni, da je to njihovo poslanstvo. Podjetniki ustvarjajo številne pogoje, ki prispevajo v skupno dobro celotne skupnosti. Na voljo dajo delovna mesta, pomeni se pravi povečevanje gospodarske in družbene dodane vrednosti, da lahko vsak narod živi neko izpolnjeno življenje. Države brez oblikovanega gospodarskega prostora, tem državam pa grozi nevarnost, da z gospodarstvom in z svojim življenjem v nadaljevanju ne bodo uspela več upravljati, da ne bodo imela določene prihodnosti. Določene družbe ne ustvarijo dovolj skupnega dobrega, da bi lahko družbi in ljudem, prebivalcem zagotovila dostojno življenje. To je pomembno za vsako družbo in za globalno družbo. Zato je potrebno upoštevati zlasti in se ravnati po dostojanstvu človeštva. Iz načel osebnosti in skupnega dobra se oblikujejo tudi bistveni elementi torej skupnega dobra. To pomeni, da o tem je pisal tudi Janez Pavel II., kjer gre zlasti za to, da podjetniki kot posebna skupina morajo koristiti ali biti v službi prebivalstva. V strokovni literaturi ali strokovna literatura se tega vprašanja ne dotika zelo konkretno.
torej kaj je lahko socialno tržno podjetje. V latinskem pomeni com, z companies kruh in pomeni zlomiti ali zdrobiti skupaj kruh. Beseda corporation izhaja iz latinščine corpus, torej telo, in je povezana z skupino oseb, ki so nekako združeni v tem krogu, v tej skupini. Če torej, če podjetnika ali podjetništvo razumemo kot skupino oseb, potem je jasno, da odnosi med temi osebami niso zgolj pravne pogodbe, temveč pomenijo zlasti zavezanost nekim realnim dobrinam, ki v službi katerih smo. Na osnovi napačnih torej razlag bi lahko podjetništvo ali podjetnike razumeli kot deleže, kjer je vse namenjeno zgolj pridobivanju določenega donosa, dobička. Veliko večji meri gre za ustvarjanje dela in zlasti zato, da povezuje zlasti recimo v manjših in srednje velikih podjetjih, družinska podjetja, to ni samo družina kot takšna, temveč vsi tisti, ki sodelujejo v tem družinskem podjetju. In to je tista družinska, to je tista družbena moč, da gradimo skupnost in družbo. Tukaj pa je potrebno se izogibati osiromašenju, duhovnemu osiromašenju družbe, zlasti pa delati tudi na tem, da ne bo prišlo do pomanjkanja teh odnosov. Podjetnik kot skupnost nekih oseb, torej ta naloga ni enostavna naloga, zlasti je lahko to izreden izziv v multinacionalkah, torej v držav, v družbah, v gospodarskih družbah, ki so izredno številčne, kadrovsko izredno številčne. Vodstveni delavci v podjetjih so glede na svoje značilnosti tisti, ki se obračajo drugim. Torej, vodstveni delavci so najrazličnejši. Ljudje spoštujejo potrebe drugih ljudi in jim služijo, podpirajo razvoj posameznika, tistega posameznika, ki opravlja delo. Dela, ki jih opravljajo skupaj, kot so storitve, pa gredo v skupno dobro oziroma v dobro družbi. Torej, podjetnik ni noben špekulant, ampak je inovator. Podjetnik si je kot cilj postavil, da pridobiva in nekako dosega tudi dobiček. Za špekulanta je denimo gradnja šol, bolnišnic, ne nek samozadosten cilj, temveč je to zgolj sredstvo za pridobitev določenega dobička. Torej, špekulant nikakor ne sočustvuje z vodstvenimi delavci, niti se ne obrača ali ravna po posameznih potrebah posameznikov. Kršćanski vodstveni delavci torej producirajo zlasti ali proizvajajo zlasti koristne proizvode in so v službi teh ljudi. To pa ne izključuje dejstva, torej gre ne nazadnje za splošne vrednote, kot so recimo zdravstvene ustanove, zdravstvene storitve, socialna stanovanja in podobno, temveč vse, kar nekako prispeva k razvoju človeka in k pestrosti samega torej življenjskega sloga nekega posameznika, od prometa, torej posameznih infrastrukturnih storitev. Vsekakor pa je potrebno tukaj imeti tudi določeno mero razlikovanja. Kajti včasih so lahko posamezna dejanja za delovanje v skupno dobro tudi škodljiva, kot je recimo pornografija, širjenje videovsebin in podobno.
Torej, zaposlovanje, obravnavanje teh potreb včasih, o tem govorimo tudi kot evfemizmu, nekako podpiramo razvoj teh izdelkov oziroma teh storitev, medtem ko pozabimo na človeka samega. Torej, potreba po posameznih izdelkih gre za objektiven vrstni red, ki ga moramo seveda upoštevati. Zlasti je treba tukaj upoštevati resnico in se ne, torej in ne upoštevati zgolj koristnost in torej koristnost teh izdelkov. Če gre za skupno dobro, torej če je skupno dobro celota vseh pogojev neko skupnost, neke skupnosti, ki upošteva tako torej zahteve skupnosti kot takšne, pa tudi vsakega posameznika, potem sem sodijo tudi politični okvirni pogoji. In če govorimo o poslanstvu podjetništva, tega ne smemo zanemariti. Zelo pogosto lahko politični okviri omejujejo poslanstvo določenega podjetnika, kajti zlasti recimo na območjih, kjer gre za pomanjkanje demokratičnosti, demokratične oziroma pravne države. Torej papež Janez Pavel II. Je v tej povezavi vedno znova govoril o strukturah greha, ki se jih nekateri sploh ne morejo znebiti, temveč sledijo zgolj svojim moralnim vrednotam in načelom. V Evangelium Gaudium tudi papež Frančišek govori o tem vidiku, čeprav se pri tem ne poglablja. Tudi on govori o tem družbenem raku, ki je, za katerim so zbolele številne skupnosti, številne države, številne vlade, kjer se je ukoreninila, globoko ukoreninila tudi korupcija. Vsekakor pa so to nenazadnje tudi osnovni razlogi za siromašenje in finančno špekuliranje v določenih družbenih skupnostih. V tej analizi papež Frančišek govori zagotovo tudi na osnovi svojih izkušenj iz Argentine in Latinske Amerike, da je torej miselnost nekega tržnega gospodarstva, tako kot se oblikovalo v Nemčiji in kjer je smelo naše združenje katoliških podjetnikov tudi odigrati posebno vlogo, to, kar se je zapisala ne nazadnje v svoji pogodbi tudi Evropska unija, to je potrebno posebej upoštevati. Vprašati se je treba, ali gre dejansko za samostojnost, avtonomijo trgov, ali pa vendarle ne gre za opolnomočenje teh trgov. Kajti trgi, oziroma na to vprašanje, lahko najdemo različne odgovore, glede na to, na katerem trgu globalno se seveda nahajamo. Vsekakor pa so tukaj bolj kot odgovori pomembni pristopi. To so pristopi, torej, ki so jih izdali v publikaciji in sicer v drugi izjavi torej katoliškega združenja v Nemčiji. Torej, socialno-tržno gospodarstvo se je izkazalo kot zelo dober ali najboljši sistem, kjer se lahko upoštevajo in organizirajo na pravičen način materialne dobrine. Torej, trg pa v tem potrebuje tudi določen red in urejenost za svobodno konkurenčnost, hkrati pa tudi za zaščito skupnega dobra in potrebuje državno socialno politiko, tako da bodo vsi udeleženi pravično deležni posameznih dobrin. Gre za socialno inkluzijo in participacijo, sodelovanje vseh ljudi v naših državah. Torej, v cilju se papež Frančišek in obe nemške cerkvi se nekako tukaj enotnega mnenja. Gre za participacijo, za sodelovanje prebivalcev. Tudi prvi
prvi gospodarski minister v vladi Konrada Adenauerja, pa takoj po drugi svetovni vojni, je jasno povedal, da je potrebno im delati za skupno dobro vseh državljanov. Najlepša hvala za vašo pozornost. Prosim gospoda dr. Stefana Verhaja za besedo o evropski ekonomski politiki med subsidiarnostjo in solidarnostjo. Izvolite. Ich bin sehr glücklich, dass ich heute hier Pripravil sem in pomagal si bom z nekaterimi folijami. Zelo sem vesel, da sem lahko danes tukaj v vaši sredini. Gospod dr. Rudel, zelo nakratko bom spregovoril tudi na osnovi ali pa izhajal iz svojega življenja, svoje življenjske zgodbe. Zakaj govorim zdaj tukaj, zakaj sem na tem mestu? Moja vloga je nekako Evropa. Kaj lahko povem o gospodarski situaciji? Torej, nekako sem tudi podjetnik v naši družini in sem že od vsega začetka spoznaval vrednote, o katerih smo govorili pravkar, o katerih smo slišali. Za nas je bilo jasno, vrednote ustvarjajo vrednote. In potem, glede na to, da je bilo toliko družbenikov v naši družini, 350, sem se osamosvojil in sem nekako zdaj deloval tudi v zelo velikem finančnem podjetju in sem tudi CFO, torej generalni direktor pri Goldman Sachsu. To je bilo nekako krona moje kariere, moje poklicne poti. Vsekakor pa se je treba zavedati, da v določenih družbah niso vrednote tiste, ki so pomembne, temveč dobiček, profit. To je bilo zame kot, se pravi, kot neka hladna prha, tako kot je o tem spregovorila tudi gospa Död. Torej, zadnjih 10 let sem samostojni podjetnik, zlasti pa sofinanciram različne dejavnosti manjših in malih in srednje velikih podjetij v Nemčiji, zlasti za lastnimi sredstvi. Tudi kot kot nepoklicni sodelavec sem zelo vesel, da me je v svoje vode, v svoje kroge sprejelo naše nemško združenje krščanskih poslovnežev oziroma katoliških poslovnežev. Treba pa razmišljati na osnovi in izhajajoč iz makrokozmosa. Če govorimo, k temu se bom vrnil zdaj, če govorimo o Evropi, potem mislim, da smo vsi enotnega mnenja, da je Evropa za nas oziroma, da Evropa za nas ni več nobeno vprašanje. Evropa je naša usoda, ki jo živimo. V bistvu smo se rodili v to situacijo in mislim, da je povsem jasno, da moramo iz te Evrope narediti najboljše, kar lahko. Zato pa potrebujemo jasno sliko, jasno podobo prihodnosti Evrope prihodnosti. Kako naj izgleda Evropa v prihodnosti? V trenutni politični situaciji je povsem jasno, da je potrebno Evropo okrepiti navzven, zato ker nenadoma smo spet soočeni z določenimi grožnjami od zunaj, tako kot je žal bilo tudi v času hladne vojne. Pa tudi navznoter, torej Evropo je treba krepiti tudi navznoter. In tukaj se dogaja kar nekaj pomembnih dogodkov, nazadnje včeraj, ko je potekala konferenca evropskih direktorjev v Neaplu in verjetno ste slišali tudi za rezultate. Tega bi se želel dotakniti tudi kasneje. Mislim, da je v smislu gospodarstva in ekonomije, pa tudi na osnovi teh krščanskih vrednot, gre za tri poti, ki jih imamo na voljo. Gre za Evropsko zvezno državo oziroma republiko, veliko strank, veliko posameznikov je govorilo o tem, to da zdaj se zdi, da je to nekako cilj, ki ga politično ne bomo uspeli doseči, da je zelo nerealističen cilj. Druga pot, kjer se trenutno nahajamo, gre za neke vrste evropsko transferno in torej unijo in unijo ali pa garancijsko unijo.
To pomeni, da bi določene države dosegle, da bi v bistvu jamstva veljala za vse države članice Evropske unije, čeprav nimamo republike in čeprav nimamo ustave. In to se mi zdi v bistvu strukturna napaka, tega se bom dotaknil tudi v nadaljevanju. Kar je zame pomembno, pa bom povedal kmalu, to je Evropa tržnih gospodarstev z socialno odgovornostjo. Dovolite mi, da, da se v nekaj točkah dotaknem tudi torej evrske krize. Ko je bil uveden evro, je šlo za dva pomembna temeljna dokumenta. Kajti sicer bi Helmut Kohl nekako ne bi se uklonil zahtevam François Mitterranda, gre za torej od, se pravi 24 let, odkar je bil uveden, Francozi v 70-ih, 80-ih letih preprosto niso želeli teči in vedno dohitevati zelo močne nemške marke. Torej, Nemčija je imela vedno tendenco imeti zelo močno valuto, močno nemško marko in v takšnem zato so se seveda podjetniki v tem smislu toliko bolj zauzemali za to. Zato je bil ta konkurenčni pritisk, ki je prišel od zunaj, se je vendarle uresničil. Torej, če povem v ekonomskem besedilu, se pravi, stroški dela so se znižali in se pravi, stroški oziroma storilnost pa se je povišala. In ko nekdo, se pravi, ko smo soočeni za takšno situacijo, kjer gre za višjo produktivnost in manjše stroške dela, potem lahko tudi delimo določen dobiček, določen del dobička. In torej ta obe osnovni načeli pri, za uvedbo evra, torej prvič je šlo za državne, za državno zadolževanje, česar ne bi smeli, se pravi, financirati monetarno, in pa tako imenovani pristov no bailout. Če neki državi grozi, da bo šla v stečaj, v konkurs, potem to ne, ne pomeni, da bi druge države lahko to državo ovirale pri tem. Vendar pa v tistem času nismo imeli nobenega pravilnika glede nesolventnosti. Če je torej država pred plačilno nesposobnostjo, potem nihče ne ve, kaj se lahko zgodi. Drugače je seveda pri družbah. Če sem zdaj, če recimo govorim se pravi v svoji funkciji generalnega direktorja Goldman Sachsa. Torej, zakaj so določene države izdale toliko državnih obveznic? Zato, ker ni bilo potrebno, da to podkrepijo z, lastno, z lastnim kapitalem. In to je bila izredno velika napaka, ki se vleče v bistvu skozi, to, skozi ta razvoj, tudi skozi direktivo Basel III. Vsi finančni ministri seveda ne želijo imeti, si ne želijo vzeti te možnosti, da bi državne dolgove ugodno financirali, ne da bi zato dobili neko protiuslugo oziroma da bi, za, da bi ta državna, državne dolgove financirali z lastnimi monetarnimi sredstvi. Skratka, gre za regulatorni, torej škandal glede samih predpisov, ki so bili takrat sprejeti. Torej, ti osnovni načeli za uvedbo evra, torej, ti dve pravili sta bili pri uvedbi evra močno kršeni in torej 9. maja 2010 je bil sprejet ali potrjen tudi prvi
paket pomoči za Grčijo, predsednica Mednarodnega denarnega sklada, Ligar, je to tudi potrdila. In takoj, se pravi, seveda za nekim pravilom v ozadju, da takoj, ko bo država nekako izplavala iz teh težav, bo sam paket te pomoči tudi ukinjen. To je podobno, vendar se še to seveda do danes ni zgodilo. Podobno je bilo tudi z Marshallovim planom po drugi svetovni vojni. Tako, Grčiji pa še ni uspelo, da postane konkurenčnejša. Torej, to pravilo no bailout je pod izredno velikim pritiskom oziroma so ga tudi zavestno kršili. Nekoliko bom zdaj pospešil svoje podajanje. Šlo je tudi za povsem, se pravi, za kredite, za konkretne ciljne skupine. Torej, če bi evro odpravili ali pač bi sistem razpadel, recimo ta, se pravi, velikost posameznih torej kreditov je nekje pri 220 milijardah evrov v Nemčiji sami. Potem je še tukaj credit silence, k temu se še bom vrnil. Potem imamo tudi rating zastavljavcev. Ta rating, se pravi, te bonitetne ocene so se znižale, da se lahko sploh zastavi oziroma podeli zastavna pravica. In kot je Evropska centralna banka včeraj tudi sprejela, bodo te slabe banke, recimo na Cipru v Grčiji, prejela tako imenovano pomoč ABS. Nihče sicer tega ne bi kupil, če tega ne bi odkupila Evropska centralna banka, in sicer reci in piši v višini 2 bilijonov dolarjev. Predtem so oziroma so lahko banke sprejele napačne in so banke sprejele napačne odločitve in torej plačali, zato pa smo seveda davko plačevalci. To pomeni, da ta sredstva manjkajo v proračunu, v državnem proračunu, pri gradnji cest, pri digitalizaciji, pri vseh stvarih, da bomo ostali konkurenčni na globalnem trgu. Potem smo seveda vzpostavili tako imenovane pakete pomoči SFS in SMM, tako imenovane fiskalne pomoči. To pomeni, kako bomo pomagali seveda fiskalno, se pravi davčno. Gre za 393 milijard evrofiskalne pomoči, ki so zagotovili parlamenti državnih članic. To pomeni, da Evropska centralna banka pelje in vodi politiko, ki zelo obremenjuje nacionalne parlamente. Peti korak in dejanje je seveda bančna unija, čeprav pri tem nisem prepričan, ali obstaja sploh določen dokument ali tudi nek kontrolni mehanizem, s katerim bomo lahko nekako sledili delovanju te bančne unije. To je potrebno še izboljšati. In seveda euroobveznice, tukaj gre za prenos tveganje bank, ki bi morale prevzeti to tveganje na varčevalce. Tukaj bi želel podati in povedati še nekaj, da ta dolgotrajna, dolgoletna politika nizkih obresti, to je nekako pomenilo tudi neko pomoč bankam, da ne nazadnje niso več uspele dajati kreditov. Mario Draghi zdaj poskuša dajati bankam neko dodatno likvidnost. To pa seveda ne pomeni, da bodo banke financirale ali so financirale ter podprle dobre projekte. To sploh ne pomeni. Če bom zdaj prišel v banko in bom povedal, to je dober projekt, to je profitabilno, zato potrebujem kredit, mislim, da banka ne bo kar tako podelila določenega kredita.
Skratka, vse je povezano z dobrimi storitvami, dobrimi proizvodi. To nekako tako funkcionira, po mojem mnenju, vsaj. Naslednja točka, mislim, da mora malce pospešiti, kaj lahko storimo. Po mojem mnenju moramo nekako omejiti v bistvu dolgove, namesto jih podaljševati, da bo to seveda dobro za naslednje generacije. Kajti s tem, če podaljšujem določene državne obveznosti ali pa tudi svoje obveznosti, to pomeni, da obremenjujem nadaljne generacije. Se pravi, če sem zadolžen kot družina, pa imam 4 otroke, to pomeni, da bodo tudi ti otroci zadolženi v prihodnje. Enako je seveda tudi v posameznih delovnih okoljih, gospodarskih družbah, kjer gre za zniževanje ali zviševanje stroškov dela. Se pravi, lahko neko določeno uravnilovko dosežemo samo z inflacije. Hkrati bi bilo potrebno, da države, prezadolžene države, izstopijo iz evroobmočja, kajti evroobmočje ni neka ekonomska intenzivni oddelek. Evroobmočje si mora opomoči in mora okrevati. Potem bo lahko šlo naprej. Ja, pozabil sem še nekaj, in sicer tudi zastavljavci morajo postati močnejši, se ukrepiti. Nekako je potrebno, bi bilo potrebno povečati tudi določene pristojbine in davke na premoženje. Torej sistem in pa pravila Evropske centralne banke, vse ta pravila bi bilo potrebno ponovno nekoliko prevetriti, preoblikovati. Seveda bi bilo potrebno o tem tudi razpravljati. S to temo sem tudi opravil svoj doktorat, se pravi glede pravic in ureditev glasovanja v Evropski centralni banki, MS Weighted Voting. In to bi bilo tudi pravilno za Evropsko centralno banko. Potem ne bi smelo biti posrednega državnega financiranja, kjer upniki vedo, če bodo investirali v državo, ki ima težave, potem to pomeni, da morajo seveda prejeti za to določen višji donos, in če se zadeve še zaostrijo, morajo hitro nekako pobrati šilo in kopita. Hkrati se mi zdi težavno nekako povečevanje likvidnostnih sredstev, pa tudi točke, ki sem jih že prej omenil, se pravi, nujno potrebno je obvladovanje trga državnih obveznic, ne nazadnje pa gre tudi za mandat za vrednostno stabilnost denarja. Ko smo govorili o OMT programu Evropske centralne banke, takrat je Draghi tudi dejal, da bi to pomenilo, se pravi, da bi nekako presegli mandat, ki je bil Evropske centralne banki podeljen. In da OMT program ne bi bil več v bistvu legalen. Ne nazadnje, pa prihajamo tudi do pravil glede vstopa ali izstopa iz evropskega območja. Hkrati je potrebno imeti tudi določeno pravilo in določena pravila glede stečajnih postopkov za banke in države. V vsaki ustavi vsake države članice bi morali biti zapisane tudi določene omejitve glede samega zadolževanja držav, tako kot je bilo to v Maastrichtski pogodbi, recimo, da nimo 3 odstotki ali pa 60 odstotkov bruto domačega proizvoda. To je bila tista najvišja meja. Torej, če je to doseženo, si pogledamo v oči in potem rečemo, v redu, če bo res zelo težko in škripalo, potem pač se tega ne bomo držali. To gospodarsko ne gre, to ne vzdrži. In potem prej
idemo še k osmi točki, mislim, da je, da nujno potrebujemo subsidiarno ustavno strukturo in decentralno Evropo. Mislim, da bi se morali usesti skupaj. Nič ne pomaga, če imamo pogodbe, kot je Maastrichtska pogodba, Lizbonska pogodba, če se jih ne držimo, če jih ne upoštevamo. Mislim, da je zelo pomembno, da bi imeli Evropo, ki bo bolj decentralna, da bomo več nekako gradili na občinski, regionalni ravni, kar bodo lahko potem prebivalci reševali konkretno, enoznačno na občinski ali regionalni ravni, tako okoljska kot katera druga politika, bodi si recimo pravila glede valut, monetarna pravila. In ne nazadnje mislim tudi, da je treba vedno znova obnavljati notranji trg Evrope. To smo slišali tudi pri referatu gospe Dött. Če nekako igramo po določenih pravilih v tem socialnem tržnem gospodarstvu, potem to deluje samo takrat, če funkcionira trg. Trg pa funkcionira samo takrat, če je prisotna zdrava konkurenčnost. Torej na osnovi, če je pritisk konkurenčnosti ali konkurence prevelik, je potrebno tudi ustrezno se odzvati. Seveda lahko v Evropi tukaj različno ukrepamo, pomembno pa je uvesti zelo dobre kontrole, torej kontrole konkurenčnosti, potem nam bo tudi uspelo, da sodelujejo najrazličnejša podjetja na tem našem velikem evropskem notranjem trgu. To bodo lahko izkoristili tudi naši državljani. In to je potem kombinacija tržnega gospodarstva in demokracije, kaj ti ljudje volijo in kupujejo. In če imajo na voljo neodvisne potrošniške dobrine, če delajo v neodvisnem podjetju, potem bodo seveda volili ustrezno in bodo tudi kupovali. In če to nekako omejujemo, če ne pride več do izmenjave teh dobrin, potem pride do oblikovanja kartelov, monopolov, potem se oblikuje določene strukture, tudi družbe za bailout, potem mora seveda poseči država, da se reši vseh teh dolgov in nekako se znajdemo v začaranem krogu, v bistvu gre za nekako zgodbo, ki nima konca. Tako, najlepša hvala. Lahko bi še seveda ure in ure govoril, se vam pa zahvaljujem za vašo pozornost. Hvala lepa. Prosim gospoda Toneta Rodeta, direktorja za novo družine, da nam predstavi knjigo Evropska skupnost, solidarnosti in odgovornosti. Izvolite. Hvala lepa. Spoštovani cenjeni gostje od doma in tujine, dovolite, da vas kar tako na hitro pozdravim. V prvem delu sem bil naprošen, da dejansko predstavim knjigo kot tako. Sledile bodo zato misli o knjigi, ki jo imate pred seboj. V zaključnem delu bom pa posredoval nekaj istočnic morda za skupno razglabljanje in razmišljanje po odmoru. Torej, življenje in delo oseb poteka v skupnostih, družinah, mestih, državah in družbah, dejansko na trgu kot prostoru srečevanja. Ti okviri dejansko omogočajo, da sploh pride do osebe, v globokem pomenu besede, saj smo osebe le v odnosu, brez njih pa bi bili le posamezniki. Na naši celini se je pred 50 leti, po dveh bratomornih svetovnih vojnah, po zaslugi ustanovnih očetov sposobnih gledanja preko lastnih in narodnih interesov, pojavila izjemna oblika naddržavnega prostovoljnega povezovanja, nagib k enotnosti v različnosti, kateri pravimo Evropska zveza. Izjava Komisije škofovskih konferenc Evropske skupnosti, KOMECE pod imenom Evropska skupnost solidarnosti in odgovornosti o konkurenčnem socialnem tržnem gospodarstvu, podaja mnenje o enem izmed ključnih ciljev EU vse od sprejetja Lizbonske pogodbe, obenem pa usmerja pogled na prihodnost Evropske zveze z željo, da bi ta nemirni čas krize izkoristili za vnovičen premislek o njeni vlogi ter o skupnih vrednotah, ki so naši celini omogočile mir, svobodo in blagostanje.
ob tem pa seveda tudi potrebno načelno odprtost, da je pod skupni okvir sprejela srednjeevropske in vzhodnoevropske brate, ko so se osvobodili izpod komunističnega jarma. Izhodišče razmišljanja je predvsem negotova prihodnost Evrope. V zadnjem času se je iz strahu pred zunanjimi izzivi ali zaradi lastnih interesov oziroma zaradi nesposobnosti gledanja širše od trenutnega koristoljubja, tudi bi lahko rekli iz strahu pred fiskalno proračunsko disciplino, pojavila težnja po vnovičnem ločevanju, oddaljevanju in podiranju tega, kar je bilo s skupnimi močmi zgrajeno v preteklih desetletjih. Škofje opozarjajo, da je v času velike finančne in bančne krize nujno odločno in skupno delovanje, da se ne bi v temeljih zamajala evropska ureditev, ki zagotavlja mirno, čeprav gotovo ne vedno lahko sožitje. Tu so zelo konkretni, prepričani so, da bi morebitni razpad evroobmočja na dolgi rok postavil pod vprašaj pridobitve skupnega trga, ki so jedro združevanja, na koncu pa ogrozil tudi mirno sobivanje med evropskimi narodi. Zato resnično svarijo, da od tega ne bi smeli odstopiti. Kako doseči, da bi bilo konkurenčno socialno-tržno gospodarstvo po eni strani uspešno tudi v tekmovanju z gospodarstvi v razvoju, po drugi pa pravično, solidarno in odgovorno do posameznika, predvsem do družbeno ogroženih ljudi, ob tem pa ne nazadnje še zgled pravične ureditve drugim delom sveta? Škofje povezani v komise želijo s to izjavo predvsem podpreti evropske države v prizadevanju, da bi skupaj premagale težave, povezane z bančno in finančno krizo ter prevelikim javnim dolgom. Spodbujajo jih, naj svobodo povežejo zapovedo ljubezni do bližnjega in naj še naprej s pravičnostjo, solidarnostjo in odgovornostjo razvijajo skupni evropski trg. Izjava škofov vsebuje pet poudarkov, pa vas vabim, ne bi jih našteval, da gremo eden za drugim nekako povzeti te glavne poudarke. V prvem škofje opozarjajo, naj ne pozabimo na kulturne temelje socialnega trdnega gospodarstva ter na neločljivo povezanost evropske kulture z etiko, pravičnosti in ljubezni, kakor jo poznamo iz svetega pisma Stare in Nove zaveze, tudi grške filozofije ter rimskega prava. Opominjajo nas, da to ni bilo naključje, temveč da so to bile vrednostne odločitve na osnovi moralnih temeljev naše kulturne in zgodovinske dediščine, s katero bi se tudi v Sloveniji lahko čim prej sprijaznili. Zahodnokrščanska podoba človeka je osnovana v svetopisemski pripovedi o stvarjenju, v kateri Bog ustvari človeka po svoji podobi. S tem so postavljeni temelji človekovega dostojanstva. S krščansko zapovedjo ljubezni do bližnjega pa je oblikovano tudi novo pojmovanje pravičnosti, ki ni več samo antična pravica, da vsakomu pripada tisto, kar mu priznava pravo, temveč da ima vsakdo pravico do dostojnega življenja v skupnosti. V drugem delu škof je opozarjeno, da po eni strani trg ni sposoben na primeren način in za vse ljudi zagotoviti določenih dobrin in storitev, tu so nekako kritični do trga, in da je seveda zato potrebna država, katere dolžnost je tudi varovati trg pred monopolno koncentracijo kapitala in ponudb, po drugi pa pripominjajo, da čezmerno državno skrbstvo lahko vodi v odvisnost, zavira dejavno ljubezen do bližnjega in solidarnost, ki se rodi v srcih, vedno v srcih samoiniciativnih državljanov, ob njihovem povezovanju in pobudah. V tretjem poudarku škofje govorijo o konkurenci. Pišejo, da mora biti pri konkurenčnem socialnem tržnem gospodarstvu poudarek na socialnem in ne na konkurenčnem, ker je konkurenca sredstvo, socialno pa cilj. Od države pričakujejo jasen in stabilen okvir, boljše zakone in natančnejša pravila, nekako ureditev. Pogoj za urejeno delovanje konkurence je stabilen monetarni, finančni in gospodarski sistem, ki mora zahtevati odgovornost in zagotavljati svobodo in socialno pravičnost. Izrecno pozivajo,
da je treba znižati prevelike državne in zasebne dolgove v dobro prihodnih rodov. Pri tem celo dopuščajo možnost za izredno obdavčitev finančnih transakcij ter ustanovitev sanacijskih skladov s finančnimi sredstvi bank, nedavkoplačevalcev, da ne bi novi morebitni finančni zlomi bremenili davkoplačevalcev v prihodnosti. Opozarjajo pa tudi, da je za trajno premostitev socialne krize potrebna revizija na ravni vrednot in ne samo na ravni tehničnih orodij. Škofje se resnično bojijo, da v Evropi ne bo mogoče zagotoviti trajnega miru, če se ne bo okrepila zavest solidarnosti in odgovornosti. Skupnost solidarnosti in odgovornosti pa bo morala sloneti na svobodni volji do skupnega življenja. Predstavljam si, da jih skrbi tudi nenazadnje entropijski učinek poenostavljenih delitev znotraj Evrope na varčni sever in zapravljivi jug. Največja izziva evropskega združevanja sta po mnenju škofov, ali bomo sposobni polno sprejemati odgovornost, ki izhaja iz članstva v skupnosti, ter ostali odprti za države članice, ki so še zunaj povezave in ki kulturno, vsebinsko spadajo k nam tudi kmalu v prihodnosti. Na osebni ravni škofje izpostavljajo, da je potrebna nova ali bolje obnovljena, nekdaj pri nas dobro poznana, še pred dvema svetovnima vojnama, kultura prostovoljnosti ter smisel za vse, kar ima vrednost, ni pa nujno ekonomsko ovrednoteno. Ljudje proizvajamo in trošimo zato, da bi živeli neobrnjeno. Zato je naloga oblasti, da poskrbi za čas in prostor brez trgovanja, da se bo človek lahko razvijal v polnosti in ne samo kot delavec ali kapitalist, kot proizvajalec ali potrošnik. Odločitev za socialno tržno gospodarstvo je hkrati odločitev za odgovorno človekovo svobodo. Zato morajo posamezniki prevzeti aktivno vlogo tudi kot ozaveščeni porabniki, saj prav oni s svojimi navadami vplivajo na evropsko in svetovno gospodarstvo. Tu je potrebno odločno, kulturno ter vzgojno prizadevanje za odgovorno ravnanje ljudi. Škofje spominjajo, da na tem področju že deluje tudi cerkev in druge verske skupnosti, tudi razni akterji civilne družbe, ki morajo ljudi vzgajati za moralno občutljivost in jih spodbujati k razvoju osebnih kreposti. V četrtem poudarku škofje opozarjajo na načelo subsidiarnosti in solidarnosti, ki morata veljati tudi v časih ostrejšega gospodarskega tekmovanja, demografskih sprememb in globalizacije. Kolikor bolj se veča razlika med revnimi in bogatimi, toliko bolj potrebno je prostovoljno ali državno vodeno porazdeljevanje sredstev pod načelom medgeneracijske solidarnosti, ki bi zbližala revne in bogate, bolne in zdrave, mlade in starejše. Taki posegi ne bi smeli imeti namena odpraviti sicer naravne razlike, temveč blažitev škodljive in krivične skrajnosti. Namen takih posegov ne bi smel biti odpravljanje na perečem problemu sistemske brezposelnosti, ki lahko pomeni tudi izključitev iz družbenega življenja. Škofje se zavedajo, da bi se v mnogih evropskih državah zaposlenost lahko povečala, če bi se zmanjšali prispevki in davki, ki bremenijo delo. Zato škofje pričakujejo prostovoljne korake k poenotenju davčne in socialne politike članic EU za doseganje večje pravičnosti. Na tej točki škofje izrecno poudarjajo, da socialna politika, ki je preveč usmerjena na instrument socialne pomoči, pogosto onemogoča spoznati dejstvo, da sta krepitev družin in investicija v vzgojo in izobraževanje najboljši sredstvi za preprečevanje revščine in socialne izključenosti. Ob koncu četrtega dela se dokument loteva tudi vprašanja selitvenih tokov, saj bo Evropa v prihodnje
še naprej odvisna od delovne sile iz drugih delov sveta. Škofje pozivajo naj države gostiteljice spoštujejo dostojanstvo in neodtujljive temeljne pravice ljudi, ki prihajajo med nas od drugod, ter naj iščejo skupne rešitve v sodelovanju z državami, odkoder ti migranti prihajajo. Po petem in končnem poudarku je pa govora o trajnostnem razvoju, škofje govorijo kar o ekosocialnem tržnem gospodarstvu. Če želi biti ekonomija zazrta v prihodnost, pravijo, mora tržno moč usmerjati tudi v inovacije, s katerimi bo povečala produktivnost virov, tako, da ne bo škodovala naravi. Škofje opozarjajo, da zapravljivo ravnanje z naravnimi viri vodi do nasilnih spopadov in da za razumno koriščenje naravnih virov ne zadostujejo učinkovitejše tehnologije, temveč tudi prostovoljna zavezanost smiselnemu zmanjševanju porabe. Na tem področju izrecno priznavajo prispevek civilno-družbenih pobud za počlovečenje svetovnega gospodarstva. V sklepu škofje ugotavljajo, da se morajo principi socialnega tržnega gospodarstva resnično uveljaviti v vseh državah EU, če hočemo obstati v svetovni konkurenci. Ob koncu pa pišejo tudi o potrebi o krovnem svetovnem političnem okviru. Svetovna finančna, gospodarska in monetarna kriza je pokazala, da bo potrebno marsikatere skupne izzive reševati na mednarodni ravni brez prelaganja krivde in v duhu soodgovornosti za svet. Po mnenju škofov nosi prav EU posebno moralno odgovornost zato, da bi se oblikovala, kot pravijo, svetovna politična oblast z meddržavnimi strukturami in ustanovami, a v doslednem spoštovanju subsidiarnosti. Ob tem poudarjajo, da evropsko združevanje že od samega začetka ni zgolj gospodarski, temveč politični in moralni projekt. Služil naj bi pravičnosti in miru v Evropi in svetu. Uresničevanje socialnega tržnega gospodarstva v Evropi kot skupnosti solidarnosti in odgovornosti je pomemben del tega prizadevanja. S tem dokumentom nam škofje komece ponujajo smernice za čim manj travmatično uresničitev lizbonskega cilja, nekaj rešitev za bolj uspešno in pravično evropsko družbo. Predlogi izhajajo iz duha katoliškega socialnega nauka. Družbeni nauk cerkve pa ni ekonomska teorija, saj spada v okvir moralnega nauka, ki jasno pove, da kapital ni sam sebi namen in da mora središče tržnega gospodarstva biti človek, ki se uresničuje v skupnosti. Katoliški socialni nauk daje odgovore tako na vprašanje ustvarjanja dobrin, kot na vprašanje pravičnega razdeljevanja presežkov. Pri prvem sprejema podjetnost na etičnih krščanskih temeljih, kar zadeva drugega, pa nikakor ne misli samo na dobrodelnost, temveč predvsem tudi na primerno razpršitev lastništva, ki se bolj prinese pravice in koristi, ter širi v družbi čut odgovornosti. Temeljna načela katoliškega socialnega nauka, dostojanstvo človeka, skupno dobro, poznamo jih subsidiarnost in solidarnost, ter skrb za revne in zapostavljene v družbi so danes še bolj kot kdaj prej pogoj za vzpostavitev visokokonkurenčnega socialnega tržnega gospodarstva. Vse dosedaj povedano pa, dragi gospodje, lahko izvenile kot naiven izraz dobre volje, če se ne zavedamo težavnosti trenutnih problemov in resničnih okoliščin, v katerih hočemo uveljaviti te smernice. V svetu se dogajajo tektonski premiki. Konkurenca med trgovskimi bloki je neizprosna. Na tej točki je treba razločevati med notranjo in zunanjo konkurenčnostjo. Pojem visoka konkurenčnost iz lizbonske formulacije se verjetno ne nanaša na konkurenčnost znotraj skupnega trga, katerega subjekte vežejo podobne etične in pravne zaveze, ampak namiguje predvsem na vprašanje nujno potrebne sposobnosti uspešnega konkuriranja z zunanjimi trgi, ki imajo včasih drugačna pravila od naših in s katerimi tekmujemo pod pogoji,
na katere težko vplivamo, pa čeprav so lahko krivični ali celo nelojalni. Tu gre za preživetje. Ob spremembah v svetu, ob razvoju hitro rastočih, recimo to neposredno avtoritarnih držav, ko se industrija in z njo blaginja seli v Azijo in drugam, je veliko vprašanje, kako v demokratični Evropi doseči konkurenčno in ekonomsko uspešno gospodarstvo, ki bo sposobno tekmovati z manj razvitimi tekmeci, ki osvajajo celotne gospodarske panoge s cenejšo delovno silo ter z manj zahtevnimi standardi in regulacijami. Delni odgovor je zagotovo vzgoja in izobraževanje, celostni pristop do inovativnosti, tako da bomo osvojena naravoslovna in družboslovna znanja znali povezati med seboj ter s kulturno dediščino, razvojem in novimi tehnologijami. V sklop makroekonomskih rešitev spada na primer tudi prilagajanje vrednosti skupne valute, spodbujanje novih naložb ter zniževanje davčnega pritiska na plače zaposlenih. Huda mednarodna konkurenca pa poleg neizprostnega tekmovanja v izobrazbi ter inovativnosti na vse zadnje pomeni tudi uravnoteženje našega življenjskega standarda z deželami, s katerimi smo v tekmi. To vidim kot neizogibno. Omejenost surovin, vode, zemlje, energije nas bo postavila pred nujo racionalnega gospodarjenja. To pa bo zahtevalo od vseh članov družbe visoko stopno prilagodljivosti, če bo življenjski standard zanihal kdaj navzdol. Zato bo treba posameznike vzgajati v prilagodljivosti, zmernosti, v preudarni porabi dobrin, v skromnosti, če hočete, sicer malce obrabljena beseda, ne nazadnje pa tudi v samoiniciativnosti in podjetništvu. Tega pa ne bi smeli dojemati tragično, vendar bi v tem morali videti priložnost za vzpostavljanje novega ravnotežja ter nove kvalitete življenja. Morda se bomo morali navaditi celo na daljša obdobja brez ali z zelo malo gospodarske rasti. Češki ekonomist Tomaš Sedlaček v svoji knjigi Ekonomija dobrega in zla, ki bo išla novembra pri nas pri založbi Družina, trdi, da to, kar doživljamo v teh časih, ni toliko kriza kapitalizma ali tržnega gospodarstva, temveč kriza kapitalizma rasti. To ponazori s primerom o tretjem pivu. Predstavljajte si, da za mizo sedijo trije znanci, na njej pa sta samo dva kozarca piva. Kako bi upravično razdelili? Kdo od teh treh naj ostane brez piva? Najbogatejši? Najrevnejši? Morda ženska? Naj ga prvi dobi alkoholik ali pa morda tisti, ki piva še nikoli v življenju ni okusil? Naj ga dobi, kdor ga je zvaril ali morda lastnik gostilne? Gre za kompleksna ekonomsko-filozofska vprašanja, ki presegajo redukcionistični, matematični, analitični pristop sodobne ekonomije in se dotikajo da filozofije, kaj je pravica in kaj je lastnina, etike, kako pravično razdeliti dobrine, kdo je upravičen do njih, koliko in zakaj, sociologije, katere pravice so posledica družbenih okoliščin in psihologije, ali naj in kako naj ravnam. Sodobna družba je rešila ta zelo kompleksen problem tako, da je na mizo postavila tretji kozarec piva. Vsak dobi svoj kozarec in zadeva je rešena. V hipu magično izgine problem pravičnosti in delitve dobrin. Dati vsakemu po en kozarec piva se zdi na prvi pogled pravično, čeprav na vsa prej zastavljena globlja vprašanja dejansko niti odgovorili nismo. Le izognili smo se jim. Tretje pivo simbolizira gospodarsko rast. Naš trenutni problem v Evropi pa je, da se tretji kozarec piva kar noče in noče pojaviti na mizi. Gospodarstvo v Evropi ne raste tako, kot bi pričakovali. Enkrat, čeprav za to tu danes ni časa, bomo morali tudi resno in pošteno spregovoriti o problemu vseh problemov v Evropi in tudi v Sloveniji. In to je pomankanje veselja do življenja in posledično nizke natalitete in staranja prebivalstva. To zelo pogrešam v tem dokumentu. Te točke v tem dokumentu ni. Čeprav se trenutno tudi morda kažejo določeni znaki okrevanja.
Zato smo se sedaj primorani vrniti k filozofskim vprašanjem, ki jih je v preteklosti navidezno odpravljala gospodarska rast. In hvala Bogu, da je tako. Seveda je najbolj preprostna rešitev rast, zato še naprej govorimo o začasni ohladitvi gospodarstva, da bo treba še malo počakati, potem bo pa vse po starem. Kaj pa, če do ponovne rasti ne bo prišlo ali bo bistveno manjša? Pripraviti se bomo morali na obdobja nizke rasti ali celo nerasti, ki bodo lahko trajala desetletja. Ker takoj, ko se bo naravna rast vrnila, bo potrebno čim prej zmanjšati javni dolg, še preden nas bo zadela nova kriza. Javni dolg Evrope in tudi ZDA je nenormalno visok in nujno ga bo treba zmanjšati. Pogoj za zmanjšanje dolga pa je proračunski presežek. Tako torej ne bo mogoče več ustvarjati umetne rasti s povečanjem dolga. Zagotavljanje proračunskega presežka pa bo spet vodilo v zaustavljanje rasti. Dejstvo je, da smo se predolgo pustili podkupovati z rastjo, s tretjim pivom. Ter se nismo ukvarjali s filozofsko-ekonomskimi vprašanji gospodarskega sistema. Tudi zaradi tega je dokument škofov Komece zelo dobrodošel prav zdaj, ko skupaj razmišljamo o prihodnosti, saj se loteva prav teh temeljnih zapostavljenih vprašanj. Kapitalizem in demokracija bosta zaradi socialnih vremen bolj ali manj socialnih držav še dolgo vezana na nizko stopnjo gospodarske rasti. Novi časi bodo vsekakor zahtevali spremembo vseh nas kot dejavnikov v gospodarstvu, tudi kot potrošnikov. Kot pravi Sedlaček, se danes zdi, da je svetovno gospodarstvo osnovano na programu hedonistov. Povečanje ponudbe izdelkov in storitev, zato ga bo potrebno uravnotežiti s vizijo stoikov, zmanjšati povpraševanje za izdelke in storitve. Kot potrošniki bomo morali postati bolj zahtevni, izbirčni, razumski pri izbiranju izdelkov in storitev, nujno si bomo morali nadeti tudi etično-moralne in filozofske leče pri izbiranju tega, kar proizvajamo, konzumiramo in potrebujemo. Dober primer tega je gibanje pravične trgovine. Samo obvladovanje je odvisno od vsakega od nas. Vendar le to bo ustvarilo novo, dolgotrajno ravnotežje, nov način življenja. V socialnem tržnem gospodarstvu 21. stoletja bomo bolj kot za enakost dohodkov morali skrbeti predvsem za enake možnosti kvalitetnega izobraževanja ter za enako razdelitev ekonomske svobode. Zavzeti se bomo morali za enakost možnosti za tiste, ki hočejo in so sposobni. Vsakemu po njegovih talentih je tudi za družbo najboljše vodilo. Enake možnosti za izobraževanje utegnejo biti v tem stoletju najpotrebnejši izraz socialnosti. Ob tem pa tudi ne bi smeli pozabiti na načelo subsidiarnosti, ki je v svojem bistvu dopolnilnost. Kar zmore družina, naj prosim ne dela občina, kar zmore občina, naj ne dela država, kar zmore država, naj ne dela EU in kar ne zmore in česar ne zmore ta, naj predlaga na globalne ustanove. To načelo je tako socialno kot politično izjemno pomembno. Namesto, da bi posvečali pozornost in čas dirigirani redistribuciji dobrin, ga posvetimo vzgoji potrošnikov in državljanov ter ustvarjanju urejenega in pravičnega okvira, ki bo omogočil podjetništvo in bo uspešen pri spodbujanju ljudi k osebnemu napredku z izobraževanjem in razvijanjem lastnih sposobnosti. Resnično visoko konkurenčno, ekosocialno, tržno gospodarstvo bo moralo opustiti, tako to jaz vidim, nekaj naprednih idej in se okleniti starih. Upanje ostaja, da se bomo nečesa naučili tudi od te krize. Pri tem pa ima Evropa z vizijo solidarnosti in odgovornosti zelo pomenljivo vlogo v svetu. Postane lahko trg visoko ozaveščenih posameznikov, ki bodo v debato o prihodnosti gospodarstva vključevali tudi ključna filozofska, etična in sociološka vprašanja, ki jih danes puščamo ob strani. Prepričan sem, da imamo pri sooblikovanju take družbe in pri vzgoji svobodnega in odgovornega posameznika nenadomestljivo vlogo tudi člani cerkve,
ter da ima katoliški družbeni nauk prave odgovore na vprašanje sedanjega časa. Hvala lepa. Hvala lepa za vaše besede. Zdaj bi prosila še magistra Mateja Kovača za predstavitev knjige Poslanstvo krščanskega poslovneža. Izvolite. Hvala lepa za besedo, spoštovani gospe poslanki, spoštovani gostje, dragi predgovorniki. Moja naloga je predstaviti razmišljanja Papeškega sveta Pravičnost in mir o poslanstvu krščanskega poslovneža. V tej predstavitvi pa se bom dotaknil tudi stranpoti slovenske tranzicije in žalostnega dejstva, da Slovenija dobiva na lestvicah mednarodne konkurenčnosti najslabše ocene ravno za kvaliteto svojega korporativnega upravljanja. V zadnji lestvici, ki jo je pripravil inštitut AMD, švicarske poslovne šole v Luzani, je med 60 ocenjevanimi državami glede korporativnega upravljanja Slovenija na 59. mestu. Slaba tolažba je, da smo na področju urejenosti javnih financ na zadnjem 60. mestu. Žal se na te, lahko bi rekli, katastrofalne razmere v Sloveniji odzivamo zelo površinsko. Zgolj z retoriko in brez neke potrebe po radikalnem preobratu v osebnem ravnanju poslovnih voditeljev in brez resne analize neustreznega sistema spodbud, ki spodbuje poslovneže k iskanju rent namesto k ustvarjanju. Ideja Papeškega sveta Pravičnost in mir je bila, da oblikujejo besedilo, ki bi lahko poslovnežem služilo kot neke vrste priročnik, s pomočjo katerega bi se lahko poučili, kako naj uskladijo svoje poklicno delovanje z etičnimi normami, ki jih oznanja katoliška cerkev. Razmišljanje v uvodnem delu analizira poslovni svet sedanje dobe in izpostavi pozitivne in negativne vidike znamen sedanjega časa, 4 znamen sedanjega časa: globalizacije, sodobnih komunikacijskih tehnologij, vse večje financializacije gospodarstva in pa velikih kulturnih sprememb. Tako kot lahko jeklo uporabljamo in za plug in za meč, tako je tudi in globalizacija in financializacija lahko uporabimo ali usmerimo kot pozitivna pojava, hkrati pa ta pojava lahko prinašata tudi negativnosti v naše življenje. Na to razmišljanje predstavi temeljni etični načeli, ki izhajate iz družbenega nauka cerkve in ki ste bili danes že omenjeni. To je dostojanstvo Bogu podobne osebe ter prizadevanje za skupno dobro. V osrednjem delu razmišljanja je predstavljeni 6 praktičnih načel, ki naj bi vodila poslovneža pri njegovem delovanju in so razdeljena v 3 tematske skupine. Prva naloga poslovneža je zadovoljovanje potreb sveta s proizvodno in razvojem dobrin in storitev. Drug sklop, organizacija dela na tak način, da bo dobro in plodovito. Ter tretji sklop, ustvarjanje trajnega bogatstva in njegova pravična razdelitev. V zaključnem delu pa se razmišljanje posveti še podjetju kot občestvu ljudi in pa verodostojni osebni drži poslovnega voditelja v tem občestvu. V dodatku k razmišljanju bo poslovnež, ki želi ravnati skladno z družbenim naukom cerkve, našel 30 vprašanj za izpraševanje vesti o tem, koliko živi kot kristjan in v kolikšni meri se v svojem življenju drži teh praktičnih načel. Razmišljanje se najpogosteje sklicuje na 3 cerkvene dokumente, na okrožnico ob stoletnici okrožnice Centesi. Also dabei wird vor allem auf 3 Prinzipien festgelegt, und zwar auf die auf das Kompendium
Also Enzyklika Catechismus Annus von Johannes Paulus, dann Enzyklika Caritas in Veritate und Kompendium der Soziallehre der Kirche. Zahlreiche wirtschaftliche Gesellschaften haben interne Regeln angenommen und bestimmte Standards für ethisches Handeln. Nach zahlreichen politischen Skandalen, wie zum Beispiel auch der Konkurs des Energieversorgers Enron, das hat natürlich die Überprüfungs- und Aufsichtsräte gestärkt. Ein großes Augenmerk wurde den Unternehmen eigentlich geschenkt und jenen, die vielleicht irgendwie darauf hinweisen könnten, dass die Unternehmer auch illegal handeln. Die Skandale, die durch die letzte Finanzkrise aufgeworfen wurden und weshalb auch die slowenische Wirtschaft in viel tiefere Schwierigkeiten geraten ist, sind viel tiefgreifender als nur oberflächlich. Zahlreiche also Experten für Ethik wurden Politiker und das wird eigentlich weiter nicht gegliedert. Das Volk ist entzürnt und man suchte nach bestimmten nach denjenigen, die das verschuldet haben. Man wollte die politischen Parteien an den Pranger stellen, die irgendwie auf der Macht waren in der Zeit der Konjunktur und wo alle noch gedacht haben, dass die Eliten hier doch Erfolg haben werden. In Slowenien hat sich unsere lokale Version des Kapitalismus eigentlich eingebürgert und davor warnt auch also mein Vortrag. Ich weiß nicht, was ist also Chronic Capitalism. Wahrscheinlich gibt es auch im Deutschen also das chronische, also der chronische Kapitalismus sozusagen. Und es ist sozusagen verboten, darüber zu sprechen, dass dieser chronische Kapitalismus in Slowenien aufgebaut wurde, noch in der Zeit, wo in Slowenien das soziale Wirtschaftssystem in Gebrauch war und wo die Verwalter in den Unternehmen von sozialen Wirtschaft waren. Es ist aber wichtig, dass kooperative Governance oder kooperative Verwaltung eingeführt werden sollte. Und wenn wir unterschiedliche Laufbahnen uns anschauen, der Eigentümer von Istrabenz bzw. Direktoren, Geschäftsführer von Istrabenz, also Brauerei Laschko oder Union, das heißt, dass sie eigentlich durch eine bestimmte Medienpsychose aufgehetzt waren und die hatten dann keine politische Unterstützung mehr die haben dann einfach gescheitert. Das sind leider nicht nur Einzelfälle, man kann eher von einem Generalbild sprechen. Im letzten Teil werden dann unterschiedliche Denkansätze gegliedert und das kann man vielleicht unter einer Frage zusammensetzen. Wie soll sich der Einzelne für das Gemeingut einsetzen? Oder soll man die Befugnisse missbrauchen für sich selbst oder für bestimmte Gemeinschaft, eine Rente oder bestimmte Privilegien herbeizuführen? Man trifft hier auf zwei Ausreden. Das erste, dass natürlich das getan wird, und die zweite Gruppe sagt, dass es in der modernen Marktwirtschaft doch bestimmte Regeln gibt. Und die wichtigste Regel ist sicherlich also der Gewinn, das Profit. Vor allem sind das die Interessen jener, die keine politischen Verbindungen
Verbindungen haben. Sehr oft wird hier in den Vordergrund gestellt, dass sie selber nicht verantwortlich waren oder nicht verantwortlich gehandelt haben. Aber das zu Unrecht. Ganz interessant ist es, dass die Kirche auch für den Ertrag sorgt. Und das bedeutet aber nicht, beziehungsweise bedeutet keine Präventive für die menschliche Würde. Aber das ist auch kein Garant, keine Garantie dafür, dass mit dem Gemeingut auch profitabel verwaltet wird. Der erste Grundsatz, dem vom päpstlichen Rat, also Gerechtigkeit und Frieden vorgeschlagen wird, sind natürlich ist das Gemeinwohl bzw. Güter zu produzieren, die wirklich gut sind und Dienstleistungen anzubieten, die wirklich dienen, tragen zu Gemeinwohl bei. Dann das zweite Prinzip oder der zweite Grundsatz ist, dass Unternehmen Solidarität mit den Armen ausüben sollen, vor allem mit jenen, die unprivilegiert sind und unterversorgt sind. Ich glaube, dass es hier auch nicht genügend über Spekulanten gesprochen wird. Denn Spekulanten führen bestimmte Arbitrage durch. Spekulanten sind zum Beispiel die unterschiedlichen Informationen über die über den Marktwert also bestimmter Güter. Vom päpstlichen Rat wird darauf hingewiesen, dass es bereits genügt, darauf hinzuweisen bzw. auf die Gefahr, dass bestimmte Güter nicht zu einem bestimmten Erlös, Profit führen. Dann das zweite Kapitel führt den Unternehmen dazu, seine Arbeit gut und produktiv zu organisieren. Hier sprechen wir über die Effizienz sozusagen. Also der Grundsatz, dass das Unternehmen zum Gemeinschaftsleben beitragen soll und natürlich nach dem Subsidiaritätsprinzip handeln soll, damit auch die Mitarbeiter mit eingeschlossen werden und eigenverantwortlich handeln. Gerade die Subsidiarität, die wir heute schon erörtert haben und angeschnitten haben, garantiert auf der Mikroebene, dass die Organisationseinheiten effizient sind und auf der Makroebene bedeutet eigentlich der Grundsatz der Subsidiarität, dass die öffentliche Macht nicht ausufert. Das heißt, dass diese Grundsätze vielleicht auch ein bisschen im Widerspruch sind mit dem Grundsatz der Subsidiarität. Also der Grundsatz der Subsidiarität muss auch im Wesen der christlichen, der Vereinigungen der christlichen Unternehmer eingeschrieben werden. Dann kann man eigentlich nicht wieder auf den Weg des Sozialismus kommen. Und das dritte Kapitel der Prinzipien für Unternehmen ist es, der nachhaltige Vorstand zu schaffen und diesen gerecht zu verteilen. Das heißt, dass Unternehmen Vorbilder bei der Nutzung von Ressourcen sein sollen. Das heißt, sowohl für unterschiedliche Stakeholder, Mitarbeiter, Kunden, Investoren, Zulieferer und die Gemeinschaft als solche. Natürlich ist die höchste Stufe, sind die Mitarbeiter in einem bestimmten Unternehmen. Sicherlich gibt es in der Welt bestimmte Unternehmen, wo die Mitarbeiter nicht partizipieren können. In Slowenien haben eigentlich hat es am schlechten diejenigen Mitarbeiter erwischt in den Unternehmen, die pleite gegangen sind und die Mitarbeiter ohne ausbezahlten Löhne geblieben sind. Die soziale Demagogie und Populismus verhindern, dass das geschäftliche Umfeld in der Art und Weise geändert wird, dass es dann auch freundlicher wird für das Kapital. Und im Schlussteil, bei den Schlussfolgerungen, wird das Unternehmen als Gemeinschaft dargestellt. Es werden zwei wichtige Charakteristika des Unternehmens
Themas in den Vordergrund gestellt. Das heißt, die Tugend und die Gerechtigkeit. Nach der Gerechtigkeit können die Beziehungen in einer Gemeinschaft auch sehr gut und wohl ausgebildet und geformt werden. Ich glaube, dass es wichtig wäre, nach der solchen Praxis weiter zu handeln, und ich hoffe, dass unsere Politiker auch daran handeln werden. Za odmor se in zaključujemo plenarna zasedanja. Nekaj tehničnih obvestil. Zunaj imate na voljo WC-je na levo in desno, če ni dovolj, je še potem v hodniku nazaj ena možnost. Drugače pa bi, ker smo malo dlje, vzeli si malo več časa, vas prosim, da se dobimo nazaj v dvorani 5 minut čez 11:30, se pravi 11:35. Upam, da boste imeli dovolj časa za kavo in druge prigrizke. Izvolite. Tudi če greste ven iz stavbe, ne pozabite na svoj osebni dokument, oziroma ko se ponovno prijavite nazaj, da oddate osebni dokument. Seveda pa je energetski trg zelo zasičen trg, in če želimo nekaj novega, potem potrebujemo neke posebne spodbude. To smo dosegli tako, da smo rekli, vaše inovacije bomo plačali, če boste neko napravo namestili, usposobili, potem vam bomo 20 let znižali določene dajatve, hkrati pa boste imeli določeno prednostno pravico za oskrbovanje celotnega omrežja električne energije. Bili smo v bistvu tako uspešni, da so cene padle, zato ker imamo na voljo več energije, in vse skupaj ne stane več toliko denarja. V bistvu imamo seveda v Nemčiji investicijsko zaščito oziroma garancijo. Hkrati pa imamo toliko volatilne energije in potrebujemo neko osnovno obremenjenost, kajti električne energije ne moremo hraniti, skladiščiti. Tehnološko smo na vrhuncu, ampak vendarle vse energije, ki je pač na voljo v Nemčiji, ne moremo skladiščiti. Iz najrazličnejših energentov. Največ, če res računamo zelo velikodušno, bi lahko za vso to energijo, ki je v presežku, oskrbovali Nemčijo eno uro, če bi bili zelo velikodušno. In če bi bilo to skladiščenje možno, seveda. Ali pa največ za 2 uri. To pa seveda za industrijsko državo ni mogoče. Torej, potrebujemo tradicionalno tudi druge energente, ki z tem skladiščenjem seveda nimajo težav. Smo pa seveda tudi bogata država. Perspektivno, glede perspektive, pa je pač tako, kaj naj povemo. To seveda pomeni, da uporabljamo surovine, surovine, ki ne stanejo veliko, temveč stane samo sama oprema oziroma tehnologija. To pomeni, da naslednje generacije ne bodo plačevale za vire oziroma za surovine, temveč bodo plačevale za same naprave in za tehnologijo. Mi se ne nehno ukvarjamo s tem, kako bomo še bolje oblikovali oziroma razvili to tehnologijo. Seveda moramo biti pozorni na to, da zaradi visoke porabe energije ne bomo izgubili tradicionalnih delovnih mest recimo v strojegradnji, jeklarstvu in tako naprej. Skratka, gre za zelo zapleten in kompleksno področje, izredno velik izziv. Včasih si mislimo, če se sploh lotevamo, če smo čisto
povsem pošteni, ampak ne moramo nazaj, lahko gremo samo naprej. Torej, treba je razmišljati medgeneracijsko, ampak trenutno nam uspeva tako, kot smo si to zastavili. Ampak kaj imamo tukaj glede planskega gospodarstva? Tu se strinjam potem z vami, gospod magister Brščič. Zelo rada bi imela na voljo algoritem, kjer bi lahko seveda preračunali naše prihodnje potrebe, seveda tudi dizajn, tržni dizajn, tako da bi lahko pridobili in promovirali to energijo. Seveda želimo vzpostaviti vse možne transferne povezave, želimo energijo ne nazadnje prenesti tudi iz Francije na Češko ali obratno. Skratka, tržno, se pravi s tržnim, lahko bi si predstavljala določene elemente, ki bi lahko vpeljali z tržnim gospodarstvom hkrati, pa je v tem našem programu, tudi v medijih je zelo pogosto v ospredju, da je veliko, vendarle zelo plansko oziroma v smislu planskega gospodarstva. Je pa en vidik, ki, torej eno minuto še imam na voljo, torej en vidik pa je, ki je zelo pomemben, namreč to so prebivalci na kraju samem, to so prebivalci, ki so oblikovali tako imenovane zadruge, skratka, povezujejo se skupaj, nekako bodo si, so se povezali zaradi določenih finančnih težav, torej gre za to, da se dogaja in živi ta, na to načelo subsidiarnosti. Tudi za te besede in poudarek na zadrugah, ki jih v Sloveniji bodo uvajamo. Hvala lepa za enkrat, torej vabljeni na, v predvore, na odmor za 10 minut, vsemo, da nam ne preveč zamujali naprej. Hvala lepa še enkrat našim gostom. Torej, prednosti za poklicne šole, torej zagotavljajo se nove generacije, skoraj nimamo zelo, torej imamo nekaj malega teoretičnega pouka z po najmodernejših metodah in z didaktičnimi sredstvi. Kaj pa je pomembno za mlade? Imajo veliko boljše perspektive za zaposlitev, imajo posebno usposabljanja za iskanje službe Training for the Job, torej tudi boljše možnosti za prvo vključitev na delovno mesto in na eni strani je tukaj motivacija, torej da delajo in se učijo. Torej, to pomeni, da dobijo na koncu seveda tudi diplomo. Ne nazadnje gre za win-win situacijo, za perfektno, za odlično partnerstvo med javnim in zasebnim sektorjem. Kako pa zdaj izgleda za kariero samo, ali je boljše, da imam univerzitetno izobrazbo, ali imam boljše možnosti, ker imam seveda boljši strokovni naziv. V naši družbi je vsekakor tista že utečena pot, po kateri se lahko mladi podajo. Najprej imajo vsekakor možnost, da delajo kot strokovni delavec, nato pa lahko seveda tudi v dualni obliki izobraževanja se izobražujejo naprej. Opravijo višje, visokostrokovne študij, torej po pridobljeni srednješolski izobrazbi. Nekako sem tudi sama, pripadam generaciji, za 16. sem opravila srednjo šolo, po tej izobrazbi sem delala na socialnem področju, potem sem postala brezposelna, takrat je bilo v tistem času kar težko za mlade, potem sem opravila maturo in potem študirala, to sploh ni nobena težava v Nemčiji. Seveda so ljudje, ki najprej opravijo maturo, pa se potem podajo v poklicno izobraževanje, zato ker nekako, ker so jih tako vzgajali, torej najprej izobrazba, v redu, to je dobra osnova, šele potem pa se bom lotil v bistvu neke poklicne strokovnega usposabljanja.
Skratka, stopnja izobrazbe je izredno visoka in gre za visoko usposobljene strokovne delavce. Dovolite, da vam predstavim še nekaj drugih številk in dejstev informacij. Torej, nemško gospodarstvo daje 23 milijard evrov za poklicno izobraževanje. To pomeni, da je tukaj veliko popraševanje po teh podjetjih. 500 tisoč je podjetij, ki se pravi zaposlujejo te mlade oziroma sprejmejo vajence in 1,5 milijona je tistih, ki zaključijo to strokovno srednje izobraževanje. Potrebujemo strokovno usposobljene. In v okviru industrijskih in gospodarskih zbornic imamo 365 tisoč samih trenerjev oziroma izobraževalcev, pedagogov, torej 365 tisoč inštruktorjev, učiteljev, ki skrbijo za izobraževanje in sicer prostovoljno. Mnogi podjetniki bi rekli, to je nemogoče, imeli bomo prevelike stroške, ampak to so številke iz Nemčije, 15 tisoč evrov na leto stane en mladi v tem dualnem sistemu. Seveda pa to pomeni tudi gospodarski prihodek, to ne pomeni samo, da bodo ti mladi kuhali kavo, ampak gre za ustvarjanje, za storilnostno naravnano izobraževanje. Kako pa izgleda financiranje? Seveda zelo pomembna tema, to sem že omenila. Torej, skoraj 80% teče preko podjetij tega financiranja, 13% Zvezna agencija za delo in pa 9% prispevajo še zvezne dežele posamezno. To pomeni, da je poklicno izobraževanje naloga gospodarstva. Država mora poskrbeti za okvirne pogoje, gospodarstvo pa mora to izpeljati. Dovolite, da preidem k zaključku. Gre za odličen sistem za izobraževanje strokovnih delavcev, da je možnost, da ti strokovni delavci pridejo tudi do višje kvalifikacije. Vsekakor smo soočeni z win-win situacijo med gospodarstvom, podjetji, državo, nenazadnje med mladimi. In seveda je treba poudariti tudi to, da gre za zelo kompleksen sistem, ki je v Nemčiji se razvijal desetletje, ampak je zelo uravnotežen sistem. In to je zagotovo eden razlog za to, da imamo v Nemčiji tako nizko brezposelnost med mladimi, kajti ta sistem nam omogoča, da danes v bistvu v Nemčiji nismo več soočeni s tem, da se morajo mladi pravzaprav mladi si lahko danes izberejo delodajalca, včasih pa so se morali boriti za delodajalca. Torej, konkurenčnost je med posameznimi podjetji, seveda veliko razpravljajo, nekako razpravljamo tudi o tem, da mladi prihajajo iz kriznih držav v Nemčijo. Pa mi dovolite, da omenim še en primer. Na Poljskem so bili pred 10-15 leti soočeni z številnimi priseljenci iz Turčije, ki pa so zdaj po 10-15 letih ponovno odšli v svoje države, zato ker so strokovno zelo dobro usposobljeni in so šli nazaj v svojo državo. To je mogoče tudi lahko model, ki bi ga lahko prevzeli v Sloveniji, torej da ne gredo vsi na univerze in si pridobijo univerzitetno izobrazbo. Slovenija ima idealne pogoje za to, delujete na industrijskem področju, imate na voljo strukturo, številna mala in srednja velika podjetja, ki bodo seveda potrebna za vzpostavitev dualnega sistema, ampak Slovenija je idealna za to, da lahko prevzame in uvede takšen sistem. Seveda ne ena proti ena, potrebno je to prilagoditi tudi sami državi. Pa še nekaj besed o vlogi DESLA, torej Slovenska
slovensko-nemške gospodarske zbornice. Na eni strani smo tisti, ki podpiramo bilateralno sodelovanje med slovenskimi in nemškimi podjetji, in sicer to počnemo v Sloveniji in 90 drugih državah. Nekako spodbujamo torej bilateralno trgovanje, sodelovanje, torej ne samo, da poskušamo podpreti nemška podjetja, ki želijo se etablirati na slovenskem trgu, temveč pomagamo tudi slovenskim podjetjem v Nemčiji. Smo uradni predstavnik nemškega gospodarstva v Sloveniji. To pomeni, da podpiramo torej interese nemškega gospodarstva, nemških podjetij v posamezni državi. Sofinancira nas v 20% tudi Zvezno ministrstvo za gospodarstvo, zato seveda uradno podpiramo oziroma zastopamo nemško gospodarstvo. Sicer pa se financiramo pretežno iz članarine naših članov, prispevko naših članov, smo seveda mreže oziroma platforma, tako za slovenska kot nemška podjetja, nekako skrbnik in nekako tudi zato tisti pravi sogovornik, na katerega se vedno znova obrnejo podjetja, ko iščejo določene odgovore na svoje vprašanja. Zato smo seveda z veseljem pripravljeni in smo na voljo slovenskemu gospodarstvu, slovenskim podjetjem, da jih podpremo tudi v prihodnje. Zagotovo smo pripravljeni tudi zgraditi neke strukture, kajti lahko prevzamemo to vlogo posrednika med Slovenijo in Nemčijo. Najlepša hvala. Vzgoja mladih za poslovno okolje je precej zahteven proces. To smo že opazili tudi iz predhodnega izvajanja kolegice iz Nemške gospodarske zbornice. Morda bi na tem mestu začeli z tisto osnovnim problemom, ki se soočajo mladi, torej za samo vzgojo. Torej, vzgajati mlade za poslovno okolje je potrebno dolgotrajen in zahteven vzgojni proces in se ga je treba lotevati celostno. Torej, tukaj moramo načrtovati vse aktivnosti, ki otroku in pa mlademu spodbujajo odgovornost in pa ustvarjajo eno iskreno željo mladih po samostojnosti in neodvisnosti od staršev in podpornih inštitucij. Ravno napačni pristopi in permisivna vzgoja mladim pogosto skrito odzamejo tisto željo po neodvisnosti in dokazovanju in to se v Sloveniji kar pogosto dogaja. Žal ima slabo vzgoja mladih za poslovno okolje, da nasežne negativne posledice in seveda tudi na demografsko sliko v končni fazi preko ustvarjene družine in seveda tudi negativne ekonomske posledice za gospodarstvo in celotno družbo. Pomembno se zdi, kdo pravzaprav je mlad, zaradi tega, ker so nekako ta opredelitev varira od države do države in težko je objektivno se odločiti, kdo je pravzaprav mlad. Mnogokrat so za obdobje mladosti značilni prehodi od šole k delu, od ekonomske odvisnosti k ekonomski neodvisnosti, ter od tega, ali mladi živijo z gospodinstvom staršem ali v lastnem gospodinstvu. Glede na to, da se mladi v Sloveniji vse kasneje odločajo za tovrstne prehode, ne, je pravzaprav pri nas za proučevanje mladih izbrana skupina 20 do 34 let starosti. In demografske napovedi kažejo, da bo mladih v naslednjih 50 letih vse manj. Od leta 1990 do 2012 se je število mladih znižalo za več kot 43 tisoč, do leta 1959 pa naj bi se jih še nadaljno znižali za 113 tisoč oseb. Torej, kje imamo tukaj problem? Problem je večplasten. Torej, če gledamo samo izobrazbo, dosežene stopne izobrazbe v Sloveniji med mladimi je 6,7% takšnih, ki imajo doseženo osnovno šolsko izobrazbo ali manj, 66% jih ima doseženo srednješolsko izobrazbo in 20,7% višješolsko ali visokošolsko. Med mladimi se jih malo manj kot tretjina izobražuje in tudi na delež mladih v izobraževanju ima občuten vpliv država, ki,
ki v bistvu z obsegom javnih sredstev nekako vpliva na to, koliko se bodo mladi izobraževali. Slovenija je v letu 2009 namenila za ta namen 5,7% bruto družbenega proizvoda, kar je celo nekoliko več kot od evropskega podpovprečja. In če zdaj pogledamo tabelo, dejansko vidimo, da v Sloveniji zelo veliko mladih živi starši. Podatki iz leta 2010 kažejo v primerjavi z drugimi državami, na primer Dansko, da samo 17,7% mladih živi starši, v povprečju Evropske unije je celo 47,5 in ko pogledamo Slovenijo, vidimo, da smo še veliko više. Kar 62,9% otrok oziroma mladih, bolj pravilno, živi starši in to celo do svojega 34. leta. Če pogledamo stanje v šolstvu v Sloveniji, ugotovimo, da se že skozi po osamosvojitvi Slovenije, da se veča delež otrok, ki po končani osnovni šoli se vpisujejo na gimnazije, torej na splošno izobraževanje. Zneti je delež nižjega in srednjega poklicnega izobraževanja upadal predvsem na račun deleža povečanih vpisnih mest za gimnazice. Ravno v letih 97 do 2004 smo doživeli pravzaprav največjo rast deleža vpisa na gimnazije. Kot vemo, je gimnazija nekakšno splošno izobraževanje, ki mlade ne usposobi dovolj za delo v podjetjih. Tudi absolutne številke vpisnih mest kažejo velik in izrazit padec vpisa v nižje in srednje poklicno izobraževanje. Vidimo, da je demografski padec, ki se nam je zgodil od leta 1998 dalje, skoraj celoti šel na račun srednjih in pa nižjih poklicnih šol, medtem ko so gimnazije in srednje tehnične šole nekako ostale približno enako polne. Ravno v tem zgornjem delu se skriva tudi naš sistem dualnega izobraževanja v Sloveniji, ki smo ga v neki meri poskušali povzeti po naši prijateljski državi Nemčiji, vendar ga izvajamo premalo intenzivno oziroma z preveč popravki, ki nam nekako oduzemajo rezultate, ki smo jih slišali pri naši predhodnici. Torej, mladi imajo ob vstopu na trg številne težave. Izvirajo iz več dejavnikov. Velikokrat naši mladi med časom šolanja pravzaprav nimajo nobenih stikov s podjetji. To velja tako za srednješolsko strokovno, kot pa za univerzitetno izobrazbo. V resnici bi moral najmanj vsaj 2 leti pred vstopom vsak vzpostaviti stik z delodajalci, se posvetovati z mentori, in da bi dobil občutek, kaj se sploh dejansko dogaja na delovnih mestih. Mladi bi morali vedeti, kakšna znanja in veščine se pravzaprav pričakujejo v podjetjih, da bi se lahko sploh pripravili na vstop na trg. In seveda mladi pogosto niti ne razumejo razlik med študijskim poslovnim življenjem, se ne znajo primerno oblačiti, obnašati in komunicirati. Ne. Imamo eno rešitev za marsikoga mladega, to je študentsko delo, ki je v Sloveniji precej razširjeno in mladim precej koristi. Tovrstne delovne izkušnje pripomorejo k spoznanju vrednosti denarja v timskem delu, v sodelovanju s šefi. Pomembno je čim prejšnje pridobivanje teh osnovnih delovnih izkušenj. Starši, ki mladim predolgo omogočajo osnovno preživetje na svoj račun, mlade pravzaprav odvračajo od odgovornosti in pa od samostojnosti. Zato takšni mladi nimajo nekih ekonomskih potreb za delo, nekateri se enostavno ne morejo odločiti in raje, kot da bi sprejeli manj dobro službo, sploh ne začnejo delati. Nekako ocenjujemo, da je odgovornost eden glavnih ciljev vzgoje, ki si ga zastavljajo tako starši vzgojitelji kot pa učitelji. Ne? S tem, ko želimo, da bi bil otrok odgovoren do samega sebe, do ljudi v okolici, do materialnih dobrin in družbe nasploh, je možno
da se mladi pripravijo ustrezno tudi na, na to, kar podjetja pričakujejo. Vendar se v praksi izkazuje, da mladi pravzaprav kljub temu nosijo iz dneva v dan manj odgovornosti. Namesto njih se njihova odgovornost prevečkrat prenaša na starše, na odrasle osebe. Veliko mladih postajajo pasivni člani družbe, ki ne znajo sebe prepoznati niti sposobnosti, ne zmorejo nujnih odločitev, kaj šele, da bi bili inovativni, da bi imeli pogum prevzeti odgovornost za svoja dejanja. Zato se lahko vprašamo, kako naj mladi zasedejo odgovorno mesto, delovno mesto, za katerega so sicer izobraženi, če pa niso nikoli v življenju zares nosili odgovornosti. Dejstvo je, da odgovornost ni lastnost, ki nam je prirojena, ampak jo pridobimo z vzgojo. Tukaj vidimo izjemno pomembnost celega procesa izobraževanja od osnovne šole, kjer bi morali imeti otroci pravico v tekom osnovnošolskega izobraževanja, da spoznajo različne poklice. Tudi pedagoško delo in učni načrti bi morali biti načrtovani tako, da bi otroke spodbujali k razmisleku spoznavanja svojih sposobnosti, veselju do določenega poklica. Načrtno bi morali v vseh razredih osnovne šole vpeljati predmet podjetništva. Sam sem imel priložnost sodelovati v pilotnem projektu učenje podjetništva v vseh triadah v osnovnih šolah. V okviru krožka UPI smo ga poimenovali ustvarjalnost, podjetnost in inovativnost. Kljub temu, da so bili rezultati projekta nadvse spodbudni, v šolskem predmetniku še vedno ni učenje podjetnosti, še vedno ni primerno usposobljenih kadrov. V osnovnošolskem sistemu praktično ni kadrov, nikjer, ki bi bili sposobni učiti otroke podjetništva in jim pokazati različne poklice in njihove značilnosti. Za pomoč pri izobraževanju učiteljev podjetništva bi potrebovali ljudi iz gospodarstva in iz gospodarsko-interesnih združenj. Rad bi poudaril, da se je učenje podjetnosti pri našem projektu zelo koristno izkazalo tudi v prvi triadi osnovne šole. Seveda se mora učenje podjetništva nadaljevati naprej v srednji šoli, v visokem šolstvu. Tudi tukaj mora temeljiti na vedno močnejših povezavah s konkretnimi podjetji v posameznih dejavnostih. Poleg osnove podjetništva je nujno spoznavanje tudi različnih kulturnih okolij v posameznih podjetjih in spoznavanje vloge posameznika organizacije. Potrebno je učiti urjenje medsebojne komunikacije, usklajevanje mnenj, učenje brainstorminga, ki udeležencem pomaga, da si upajo razmišljati in iskati rešitve. Po zgledu številnih tehničnih izobraževalnih inštitucij je potrebno ukrepiti sodelovanje s podjetji. Seveda se absolutno priporoča sklepanje individualnih učnih pogodb za praktično izobraževanje učencev in več usposobljenih obratovalnic za izobraževanje delavcev. Imamo dejansko možnost, da naredimo korak naprej. Tudi in mladi imajo, morajo imeti možnost, da se usposobijo za delo in da postanejo inovativni, da si bodo delo in delovno mesto sposobni ustvariti tudi sami. Prepričani smo, da je naloga in odgovornost širše družbe in pa starejše generacije, da mladim omogočamo spoznati, kako poslovno okolje deluje, ne da skrivamo tovrstne informacije včasih v nevoščljivosti, včasih v strahu, da bodo mladi starejšim premočna konkurenca. Skrivnost uspeha družbe je v sodelovanju starejše in mlajše generacije. Zato se moramo tudi zavedati, da vsak delovno sposoben delavec, ki iz takšnih ali drugačnih razlogov ne dela, da znižuje kvaliteto življenja v celotni družbi. Zato smo prepričani, da bi vsak član družbe moral imeti tudi oseben interes, da se v delo čim prej vključijo vsi ustrezno usposobljeni mladi in da prispevajo svoj del bruto družbenemu proizvodu. Hvala lepa. Naslednji na vrsti sem jaz. Se pravi, zdaj moja predstavitev bo v slovenščini, kot lahko vidite na slajdu je v angleščini, gospa bo pa prevajala v nemški jezik, torej zdaj trije jeziki se bodo tu prepletali. Jaz bom sicer govoril o, v slovenščini sicer o, o torej, kompetencah, ki so potrebne za, za torej,
nekako razvoj gospodarstva, kompetenca, ki jih je treba spodbujati pri mladih za razvoj družbe, gospodarstva. Precej v tem nekako v tem smislu že poteka simpozij ves časa. Ne? Torej, zdaj, to pozna vsak podjetnik, ne? Se pravi, imamo nek cilj, za ta cilj so potrebna različna znanja, vrednote, motivacija. Ne? Zdaj, ni nujno, da bomo tudi z pravim spletom oziroma z visoko usposobljenimi kadri prišli na ta cilj. Ne? Zdaj, lahko se zgodi, da zgrešimo, ne? Precej dejavnik vpliva na to, dejavnikov, pri katerih v bistvu nimamo odgovora, kako in kaj, tudi ko pogledamo za nazaj, ne vemo natančno, kaj je razlog, da nismo prišli na cilj. A vendar, se pravi, bi rad razpravljal nekoliko oziroma da to ob bok temu, kar je že bilo povedano strani predgovornikov in na celotnem simpoziju, nekako poskušal umestiti v eno večjo sliko, ne, da dobimo nekako predstavo o tem, kakšen bi naj bil pa potencialni oziroma podjetnik, posameznik, odgovoren posameznik, ki bi nekako lahko prispeval, kar se da veliko po svojih najboljših zmožnosti za svoj lastni dobrobit in posledično, se pravi, tudi za dobrobit družbe. Ne? Zdaj, zato seveda potrebuje vsak posameznik manje vrednote, ne, ki so mu delno dane, v veliki meri dane, precej se jih da tudi naučiti. Ne? Zdaj, gospod Papež je že dopoldan izpostavil, se pravi, da se vrednote gradi v družini. Ne? Zdaj, izobraževalni sistem bo tukaj težko kaj spreminjal, oziroma lahko nekako slabe prakse izpostavi, poudari, ne more pa nekako usmerjati, oziroma usmerja lahko, ne more pa nekako, oziroma nima te moči, da bi posameznik vcepil vrednote, ki jih mora on slediti. Ne? Ker se vsak izmed nas, ko zapusti visokošolski oziroma izobraževalni sistem, na katerikoli točki že, sooča z okoliščinami pač različnimi, ne? In je od njegovih vrednot vsakokratnih okoliščin odvisno, kako bo reagiral, kako bo deloval. Ne? Torej, vrednote so, kot piše, person specific and normative, torej osebne, last, se pravi, normativne kot take, jasno, kaj je pravo in kaj narobe, ne? To je vsak zase ima svoj pogled na to, oziroma je nekako v tem smislu deluje. Ne? Nematerialne in se jih da prenašati preko družine, torej preko različnih družbenih in drugih aktivnosti, ki jih ljudje izvajamo. Ne? Zdaj, in pa kritično vplivajo na naš način razmišljanja in delovanja. Ne? Zdaj, pomagajo nam ločiti med tem, kar je dobro in kaj je slabo. Te delujejo predvsem avtomatsko, bolj manj avtomatsko. Ne? Zdaj, kompetence so, se pravi, isto, person specific, torej se pravi, so tipični vsakemu posamezniku, ampak se jih da meriti, nekoliko lažje so bolj materialne narave. Ne? So se jih da učiti, ne? Zelo lepo, s prakso, kot smo videli primer, oziroma na primeru dualnega sistema izobraževanja v Nemčiji, ne? Lahko izgradijo precej tehnično sposobne ljudi. Ne? Tak pristop k poučevanju kompetenc oziroma graditvi kompetenc. Ponovno, kot se pravi, na podoben način kot vrednote vplivajo na se pravi, posameznikov mišljenje. Zdaj, potrebna je če se vrnem nazaj, torej ob motivaciji, se pravi, ob vrednotah in kompetencah je potrebna tudi pravilna motivacija. Tukaj smo pravzaprav na začetku zgodbe. Kako ljudi motivira, da bodo produktivni? Slovenija, kot vemo, je okolje, ki je žal ni atraktivno toliko za ljudi, mlade z visokimi sposobnostmi oziroma ki so nekako opremljeni z kakovostnim znanjem. Želijo ven, ne? Ljudje zapuščajo Slovenijo. Torej je treba nekaj tukaj storiti v zvezi z motivacijo. To je pomembna naloga, ki jo lahko nekako družbeno okolje mladim zagotovi. Ne? Predvsem preko na različne načine, s pomočjo uvajanj v prakso, ne vem, obstajajo modeli različnih, se pravi, načinov upeljevanja, motiviranja ljudi za to, da so produktivni. Ne? Zdaj, še vedno ne vemo, bomo prišli na cilj. Ne? To vsak podjetnik se tega dobro zaveda, ko štarta nek projekt. Ne? Zdaj,
gradi ekipo ljudi z različnimi znanji, ki jih ocenjuje, da so potrebne, skuša jih motivirati na prav način, materialno, nematerialno in ponudi, se pravi, ustrezne pogoje dela. In nekako mu to vseeno vendar le ni garant, da bo on uspel, je prisotno neko tveganje, da bo se pravi, cilj uresničen. Zdaj, ko se štejemo vso to podjetniško aktivnost v enem okolju, družbenem, dobimo nekako makro sliko gospodarstva z vsemi ekonomskimi in družbenimi implikacijami, ki jih za sabo potegnejo. Zdaj, nekako bi radi Slovenija, Slovenci si nekako želimo za zgled dajati Švico, Nemčijo, ampak naš odnos, naša motivacija, naše vrednote, naša znanja, če hočete, pa so precej drugačne, zato, da bi prišli na ta cilj. Ne. Torej, gledamo makroekonomsko, ko se štejemo vse posameznike skupaj. Ne. Zdaj, mogoče tudi beseda, torej, zdaj, vprašanje, ki se okrog tega zreducira, torej, ki bi ga želel izpostaviti, oziroma mogoče tudi kaj v razpravi, če bo čas dopuščal minimalno, torej, kaj so ključne vrednote, kaj so ključne kompetence, ki bi naj, se pravi, vodile, usmerjale naš način razmišljanja oziroma, ki bi želeli ponuditi novim generacijam, mlajšim zanamcem v zipko, da bi, oziroma im jih položiti na nekako jih sledijo, za dobrobit gospodarsko in, se pravi, ekonomsko in družbeno. Ne. Zdaj, kaj so tiste ključne vrednote? Zdaj, na to enotnega odgovora nimamo. Lahko pogledamo prakse držav, imamo različne tipe držav po svetu in jih lahko primerjamo njihov razvoj skozi čas in vidimo, kaj so oni delali dobro, kaj so delali slabo in morda skušamo nekako postopno to upeljevati tudi pri nas. Čez noč se teh stvari ne da spremeniti. Ne. Vrednote so sploh stvar, ki se jih učimo ljudje celo življenje. Ne. Zdaj, te stvari bom preskočil, ker nas čas nekoliko preganja, in bom nekako se ustavil še mogoče za minutko pri torej enem grobem opisu oziroma pri eni grobi sliki schemi, en del je sicer že gospod Zrabljaj pred mano povedal, o tem, kako slovenski izobraževalni sistem pravzaprav funkcionira, kaj se njegovi angliško se reče stylized facts, torej grobe značilnosti oziroma dejstva. No. Torej, zdaj, prevelik podarek na učenje na pamet. Ne. To je ključna ena izmed stvari, ki jemlja kreativnost. Se pravi, ljudje, naši mladi, ki so v izobraževalnem sistemu, so nekako bombardirani z učenjem na pamet. To je stvar, ki se jo da relativno hitro spremeniti, usmeriti v bolj kreativno razmišljanje. Torej, lack of critical and independent thinking, kaj to pomeni? Se pravi, to se pravi posledica prvega torej, poudarka na drugi razlog, se pravi, sledi prvemu. Ne? Ljudje, ki se učijo na pamet, bodo manj avtonomni pri svojem razmišljanju. Torej, bodo nekako ne bodo toliko motivirani po izpostavljanju svojega mnenja, pogledov, izražanja predlogov. Ne? Torej, tretja značilnost, ki se pravi, izhaja iz druge, je torej, oziroma nekako tretja značilnost našega izobraževalnega sistema, pa govorimo po celotni strukturi, od srednje šole naprej, tudi v osnovni šoli, ampak še ne tako izrazito, od srednje šole dalje, torej je pomankanje izzivov, ki bi od mladih zahtevali kritično razmišljanje, oziroma neko rečemo, produktivno, inovativno razmišljanje. Posledica je torej dobimo ljudi, ki so nekako željani, jih nekako pri njihovem razmišljanju vodi cilj, kako čim prej stvar čim prej priti do formalne izobrazbe in ne glede na kakovost pridobljenega znanja, po možnosti čim manj pridobljenega znanja. Torej, zato ni čudno, da imamo pri nas zelo dolg poprečno trajanje študija, ker so pač temu ustrezne spodbude. Ne. Mogoče šesti, jaz se ne bi toliko strinjal, da je čim več študentov nujno pozitivno in bi mogoče dal, torej, ker je namreč ena izmed značilnosti našega izobraževalnega sistema tudi ta, da izredno veliko ljudi, torej polovica populacije med 19 in 24 letom je na študiju, ne, jih študira. Kar, če mene vprašate, ni v redu, zato ker imamo potem pomankanje tehnično usposobljenega kadra, v katerem je prej gospa govorila. Ne.
se pravi, zdaj ljudi namesto v izobraževanje v tehnične spretnosti usmerjamo v gimnazije, ne, in to ni v redu. Oziroma to na koncu rodi to celotno hierarhijo vseh značilnosti, o katerih delno skušam govoriti. Ne. In pa sedma točka, ki je za Slovenijo značilna, ker je pač sistem izobraževanja postavljen kot človekova pravica in zelo darežljiv do ljudi, je ta, da imajo mladi motivacijo po zavlačevanju za študiranjem, zato da se s tem ohranjajo socialni status. Ne. Tu bi bilo treba nekak pristop usmeriti bolj v produktivna znanja mlajših generacij, mogoče na način ene vrste dualnega sistema. Zdaj, zaključil bi pa, ker že čas preganja, ne bom več nadaljeval s tem in sicer z mislijo Charlesa Kocha. Torej, virtue with no required talent doesn't create value. Se pravi, zdaj prevod bi bil, da vrline brez talentov ne ustvarjajo vrednosti. A ne? Talent brez vrlin je pa nevaren. Se pravi, ljudje, visoko sposobni ljudje, brez osnovnih vrednot so pa nevarni. S tem bi pa zaključil. Hvala lepa. Kot zadnjemu pa predajam besedo torej zelo uspešnemu slovenskemu podjetniku, izredno mednarodno uveljavljenemu podjetniku že vrsto let in bil nekdanjemu znanstveniku tudi, torej doktorju Japecu Jakopinu in z veseljem pričakujem njegov pogled na mlade in ustvarjalnost v poslovnem svetu. Izvolite, doktor Jakopin. Mislim, da moramo biti konkretni pa jasni v tem, kar hočemo povedati, ker če ne bomo tega imeli, kako bomo mlade usposobili za globalno tekmo, ker v čem je težava Slovenije in s tem Evrope, seveda tudi v tem globalnem, globalni ekonomski olimpijadi, ki ves čas traja. To zahteva izjemno hitrost, izjemno znanje, izjemno borbenost, pogum. To so vse vrline, ki se jih ne naučijo naši mladi ljudje, ne v družini, ne v šoli, ne na fakulteti. In mislim, da bomo morali najprej spremeniti šolski sistem, če bomo hoteli to konkurenčnost pridobiti. Evropa zaradi svojih, tudi svojih etičnih načel, ker je stara celina, ima sistem, ki je zelo socialen, ki je zelo podležen tem etičnim načelom, kar je seveda prav, ampak to so vse ovire pri konkurenčnosti z deli sveta, ki teh tako imenovanih ovir oziroma zavor nimajo, ampak mi bomo morali prostor pod soncem čisto enostavno dobiti s tem, da bomo bolj kreativni, bolj ustvarjalni, hitrejši, bolj inovativni, več znat, boljš komunicirati kot ostali svet in tako najdeti svoj prostor pod soncem, pri tem pa seveda obdržati svoja etična načela in svojo visoko stopnjo socialne varnosti za ljudi, ki jih imamo v Evropi. In to je velik izziv. Ampak mislim, da moramo biti zelo konkretni pa zelo neposredni. Zdaj, jaz izhajam iz akademskega sveta, jaz sem 8 let delal na univerzi in zdaj, ko sem poslušal te ekspozeje, čutim, da so pač ti ljudje, ki so pač tukaj govorili, da ne prihajajo z fronte. Ne? Jaz sem pa bil pač na univerzi, zdaj sem pa na fronti zadnjih 32 let in tam stvari tečejo drugače. Tako kot jaz recimo, jaz moram zdaj jeti in moram jeti, ne moram diskutirati še naprej, čeprav bi rad diskutiral, ker so zelo zanimivi ljudje tukaj okrog mene in intelektualno je to zelo spodbudno, ampak enostavno ne moram, ker imam čist trda svoje pravila, po katerih moram dirkati in teči, seveda me to veseli, ker je to zame šport, to je izziv. In ta tekmovalnost je tudi del tega, kar moramo priliti mladostnikom. Da bodo videli, da pač življenje je tekmovanje, ampak to ni nič slabega, se to ni tekmovanje da velja samo zmaga pa nič drugega. Ne, že tekmovanje samo naredi življenje zanimivo. In najdeti moš pač tisto delo, ki te veseli, ker tam, kjer imaš, tako kot smo prej videli, kjer imaš talent, tam imaš možnosti za uspeh. In če boš to delal z vsem srcem, pa z vsem pogumom, pa zraven še spoštoval etična načela, ki jih imaš, pa zraven zagotovil socialno varnost družbe, ne, zaradi sebe, iz egoizma moramo skrbeti za mlade, za stare, za tiste, ki ne morejo delati, za tiste, ki so bolni, potem je življenje vredno tega, da
da ga živimo. To je moje sporočilo. Hvala lepa. Najlepša hvala, doktor Kopinu. Mislim, da mi ni treba zaključka dodati, ker je gospod Kopin vse zaokrožil, v bistvu ključne stvari poudaril. Zdaj, če še imamo čas za kako vprašanje iz občinstva, organizatorji še nekaj časa? Še lahko, ali ne? Doktor Ribnik, izvolite. Vsem, ki ste vztrajali, da zato sedaj se najlepše zahvaljujem za to, da ste da boste nekako prenašalci teh pozitivnih misli, ki so danes bile iz tega govorniškega odra. Vesel sem, da smo s to debato začeli na takšnem prostoru in da je sama prireditev pritegnila toliko strokovnjakov na tem področju in toliko zainteresiranih ljudi, da se o tem tudi vnaprej pogovarjamo. Lepa hvala, torej rad bi pa se zahvalil tudi še vsem mojim sodelavcem, ki so pomagali organizirati tole srečanje. Vem pa, da je današnji dan pravzaprav začetek ene širše aktivnosti tukaj pri nas v Sloveniji, in da kjer bomo odpirali to vrstne pogovore in na ta način poskušali doprinesti k temu, da bomo našo družbo spremenili. Hvala lepa in nasvidenje. Seveda ima še kolegica Meja nekaj organizacijskih zadev, ker izvoli. Seveda, zdaj vas vabim naprej na naslednje dogodke. Imamo nekaj časa, ob 18.30 je sveta maša v stolnici in pa potem ob 19.30 za tiste, ki ste se odločili sprejem in večerja v Nadškofeji. In to bi bilo to. Ne pozabite na svoje dokumente, ko greste ven. Upam, da boste še imeli priložnost, da se osvežite in morda se vidimo še v naslednjih dogodkih in jutri. Naprej. Hvala.